Svetnice, spoštovani svetniki občinskega sveta občine Bohinj, pozdravljeni v mojem imenu. Pred pregledom in potrditev zapisnika tretje redne seje bi povedal, da se upravičujem za današnjo sejo Mija Ogrin, pa da bo gospod Jovič Dušan prišel malo kasneje oziroma bo zamudil. Pred dnevnim redom bi prosil Jožico Hribar, da prebere sklepe tretje redne seje občinskega sveta. Kot prvo točko je občinski svet sprejel odlok o proračunu občine Bohinj za leto 2015. Kot drugo točko je bil sprejet sklep o določiti vrednosti točke občinske takse v občini Bohinj za leto 2015. Kot tretjo točko je bil sprejet sklep o določitvi cen za leto 2015. Kot četrto točko je občinski svet sprejel sklep o določitvi cen voženj s turistično ladjo za leto 2015 in 2016 in pa pod peto točko je imenoval predstavnika občine Bohinj v svet zavoda razvojne agencije Zgornje Gorenjske in predstavnika občine Bohinj v svet zavoda osnovne šole dr. Janeza Mincingerja. Hvala lepa. Ali ima kdo od svetnikov kakšno pripombo na zapisnik tretje redne seje? Če ni predlagan, da sprejmete sklep, občinski svet občine Bohinj sprejme zapisnik tretje redne seje v predloženem besedilu. Kdo je za? Proti? Ugotavljam, da je soglasno sprejet. Prehajamo na dnevni red četrte redne seje. Za današnji dnevni red predlagamo prvič predlog načrta upravljanja Triglavskega narodnega parka 2015-2024, imenovanje ravnatelja osnovne šole dr. Janeza Mincingerja, mnenje lokalne skupnosti o kandidatih, ki izpolnjujejo pogoje, tretjič program dela razvojne agencije Zgornje Gorenjske za leto 2015 s finančnim načrtom, program dela javnega zavoda Turizem Bohinj za leto 2015 s finančnim načrtom, učinkovitost in ekonomičnost izvajanja javne gospodarske službe v občini Bohinj, šestič poročilo o prevozu z izlečničkim čolnom v letu 2014, sedmič predlog sklepa o ukinitvi statusa javnega dobra na zemljišču s parcelno številka 1275/5 osmič sklep o višini nadomestil za uporabo gozdne ceste Stara Fužina Voje, Vogar, Planina Blato, ceni, režimu in uporabi letnih in ostalnih dovolilnic oziroma nalepk. Devetič imenovanje predstavnika občine Bohinj v svet zavoda osnovnega zdravstva Gorenjske. Desetič soglasje za odpis osnovnih sredstev v zdravstvenem domu Bohinj. In pa enajstič vprašanje pobude in informacije. Ima kdo od svetnikov kakšen predlog za umik kakšne točke dnevnega reda? Če ni, sam predlagam, da se z dnevnega reda umakneta predlagani četrta in peta točka dnevnega reda, da to je program dela javnega zavoda Turizem Bohinj za leto 2015 s finančnim načrtom ter učinkovitost in ekonomičnost izvajanja javne gospodarske službe v občini Bohinj. Ampak kdo od svetnikov kakšen predlog za razširitev dnevnega reda? Prosim. Jaz bi predlagala seznanitev občinskega sveta o delu komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanje. Dajem predlog na glasovanje. Kdo je za to, da se uvrsti predlagana točka na dnevni red četrte seje? Kdo je za? A je kdo proti? Ugotavljam, da je uvrščena na dnevni red. Glasujemo še o dnevnem redu v celoti. A ga še enkrat preberem, ali bo jasno, bo jasno. Potem dajem to na glasovanje, dnevni red, kdo je za? Ja, prosim. Jaz bom se ja glasoval za spremenjen dnevni red, se pravi za umakneni te dve točki, kot je predlagal župan. Zdaj upam, da je bila to dobra šola za v prihodne, za vse pripravljavce gradiva, pa tudi za župana, da pač vsak gradiv ni primeren za občinske svetnike in da pač vsakega zmazka tudi ne morajo kar pred nas dati. Mi smo na komisiji za komunalo obravnavali, smo se ukvarjali predvsem z gradivom za preoblikovanje režijskega obrata in je bil res pripravljen skrajno neprimerno. Prav vsi v komisiji smo ga zavrnili in upam, da bo v prihodnje pripravljen boljše in pa upam, da bo tudi tukaj neka strokovna pomoč prišla, ker to je ena najpomembnejših odločitev v občine. Vseeno sem umaknil s tem, da je bil pomankljivo pripravljen, ni bil pa, to je moja ocena, slabo pripravljen. Pomankljivo je pa bil in zaradi pomankljivosti sem ga tudi umaknil. Hvala. Tudi jaz bom glasoval za ta spremenjen dnevni red.
Obrazložil bi samo, zakaj se strinja z umikom te točke za spremembo organiziranosti komunale. Mislim, da dejansko, tako kot je en od članov komisije ocenil na komisiji za okolje in prostor, da je bil zelo prizanesljiv, da je to lahko nek začetek ene take resne analize o tem vprašanju. Ne. To je bilo res poobljudno povedano. Dejansko gradivo, ki nima prav nobenega finančnega vidika not, ni primerno za tako odločanje, no, za odločanje. Zato mislim, da tudi v prihodnje bi bilo smiselno ne za to zadolžiti enega človeka, ampak mogoče sestaviti eno tako multidisciplinarno ekipo z različnimi znanji in izkušnjami, da bi začel se pogovarjati o tako pomembni stvari. Tako da zato tudi jaz za to. Hvala. Hvala lepa. Da bomo gradivo dopolnili tudi bilančno, tako da bo boljše razvidno, pa da se boste lažje odločali. Želi še kdo obrazložiti svoj glas, če ni dajen dnevni red na glasovanje, kdo je za predlagan dnevni red? A je kdo proti? Ugotavljam, da je dnevni red sprejet. Smo pri prvi točki, to je predlog načrta upravljanja Triglavskega narodnega parka 2015-2024. Med nami pozdravljam tudi vede direktorja javnega zavoda Triglavski narodni park, domačina, če lahko, Petra Skobrneta. Vesel sem, da se je odzval našemu povabilu. Gre dejansko za načrt upravljanja, ki je življenjskega pomena za našo lokalno skupnost. Zato smo to uvrstili tudi predhodno na sejo občinskega sveta, ker je dejansko ogromno vprašanj odprtih in o katerih bi se radi pogovorili. Jaz ne rečem, da v tem času med sejami in pa tudi pred sejami so tekle aktivnosti na državnem nivoju. Bili smo do ministrice, smo prišli in povsod je bilo neko izhodišče okrog tega, da more lokalna skupnost biti vključena v samo ne sprejemanje, deleč od tega, ampak pripravo akta. To pomeni, da more imeti odločilno vlogo. Dejstvo je, da so bile opravljeni forumi zainteresiranih javnosti. Dejstvo je, da v naši občini bilo ogromno pripomb. Dejstvo je tudi, da je v Bohinju, govorim pa za Bohinj, ker je specifika, treba se zavedati, da Triglavski narodni park tako kot poseže v življenje lokalnega prebivalstva v občini Bohinj, ne poseže v življenje ostalih občin bistveno manj. In zato je prav, da se v danes tem pogovorimo in v končni fazi sprejmemo neke sklepe, ki bojo vodilo tudi meni kot županu, da bom lahko peljal stvari v tej smeri. Pa bi kar prosil za neko kratko obrazložitev. Najlepša hvala za besedo. Lep pozdrav gospodu županu, vam svetnikom. V imenu javnega zavoda Triglavski narodni park, pa seveda tudi v mojem osebnem imenu, ker to, da ste uvrstili to točko na sejo občinskega sveta, se mi zdi tudi en znak, kot je že župan rekel, kakšen pomen ima ta zadeva za občino. In tudi za javni zavod, pa tudi za mene osebno je to tudi, bi rekel, taka zelo ključna zadeva, zato tudi sem z veseljem se odzval temu vabilu, da prijem na to sejo in pomagam mogoče pri teh nadaljnih korakih in pa odločitvah, da tudi vam podam to informacijo iz prvega vira. Zdaj, prvo, kar bi rad povedal, je sam namen upravljavskega načrta. To je v bistvu okvirni poslovni načrt, bi rekli tako, za desetletno obdobje in to ne samo za javni zavod, ampak za dejansko narodni park v celoto. Drugo je, da podrobneje opredeljuje izvajanje zakona, ker je to že zakon nalaga, da tist, kar ni bilo tam razčiščen, da se v upravljavskem načrtu podrobneje obrazložijo varstveni režimi. Pri tem pa sta dva pomembna okvira. Eden je zakonski okvir, to se pravi, da lahko v načrtu upravljanja rešujemo samo tiste zadeve, ki so v zakonu, se pravi, ne moramo preseči zakona, niti skratka v tem okviru. Drug okvir, ki pa seveda realno
izvajanje določa pa finančni okvir. In tukaj se mi zdi, da je tudi največje to presenečenje in pa tudi razočaranje bilo in tudi največja razlika med osnutkom, ki je bil široko razpravljan in pa tem predlogom, ki smo ga potem pripravili. Vendar pa, kot sem že večkrat rekel, to je realna slika in se mi zdi, da je bilo tudi dovolj dolgo, so se kazali golobi na strehi, ko mislim, da kljub tistemu optimizmu, ki je vel iz zakona, je kmalo iz ekonomskih razlogov bilo jasno, da so zadeve vendarle preoptimistično zastavljene. In se mi zdi, da ta streznitev, ki je sledila zdaj temu finančnemu okviru, ne rečem, da se sprijaznimo s tem, ampak da najdemo pač ustrezne poti, kako v bistvu te finančne okvire potem tudi, kako jih na drug način mogoče vendarle dosegati. Ampak ponavljam še enkrat, ta dva okvira sta tista, ki ta dokument postavlja, ki mu dajeta pač te meje. Tisto, kar je bilo pa že v postopkih, jaz seveda sem bolj v zadnjem času, sem zdaj aktivno zraven, prej sem pa res zelo od strani spremljal, ampak zdaj v tem času, ko smo pa pripravljali tale predlog, sem pa seveda se tudi seznanil z vsemi pripombami, ki so bile v javni razpravi in tam se je zelo jasno videlo, da je takrat pri delavnicah prišlo tudi do tega, da so se reševali vsi problemi, ki so povezani s Triglavskim narodnim parkom in dejansko se samo en del tega da vključiti v načrt upravljanja. Druge pripombe so pa zelo jasen signal in to mislim, da je tudi občina Bohinj na več mestih tudi zelo jasno opozorila, da je treba zato tudi spremeniti zakon. In z sejo odbora parlamentarnega spomladi je v bistvu ta možnost bila tudi prvič formalno odprta, zaradi tega, ker je v sklepih piše, da se ob sprejemanju načrta upravljanja prouči tudi možnosti za spremembe zakona. In mi smo tudi to, tako kot mislim, da tudi občina, tako smo tudi pri nas na zavodu, ne samo iz pripomb, ampak tudi iz našega dela smo ugotovili, da določene zadeve se v petletnem izvajanju so se pokazale, da niso realne, niso življenjske in tudi, ali pa celo niso skladne z cilji parka. No, tako da tudi mi se pripravljamo na to nalogo in zato bi rad povedal, da tukaj je treba že v izhodišču vedeti, da gre za dva postopka, dve stvari, čeprav med seboj povezani in sta seveda tudi obe zadevi ključni za reševanje zagat, ki jih imate v občini Bohinj. Zdaj, kar se tiče postopka sprejemanja načrta upravljanja, je postopek je zapisan v zakonu o Triglavskem narodnem parku in v bistvu kakšne hude filozofije tukaj ni. Zadeva je prišla po tistih javnih razpravah do osnutka in ta osnutek smo na podlagi pripomb in tista delovna skupine, ki je minister imenoval, je potem pripravila iz tega predlog. In zdaj ta predlog je na tem, da ga svet javnega zavoda potrdi, da gre v nadaljno proceduro, v vladno proceduro. To se pravi, zdaj smo na tej točki. Glede na to, da je bila velika vrzel med osnutkom in pa predlogom, da so se stvari tudi bistveno, kot sem rekel, finančni okvir se je bistveno spremenil, vsebinski niti ne, in pa je bila zelo jasna tudi zahteva takrat tudi na državnem zboru, da lokalne skupnosti, tiste, ki so imeli največ pripomb, da sodelujejo tudi pri pripravi tega dokumenta. Zato smo se tudi odločili, da ne bo ta dokument sprejet na eni seji sveta, ampak da bo na prvi seji sveta samo svet z njo seznanjen in potem na naslednji seji pa potem bo sprejeta odločitev. In zdaj smo ravno v tem umestnem obdobju.
Tako da, da tukaj je, tudi kar je župan uvodoma povedal, so seveda opcije, je več, mislim, opcije so različne. Tisto, kar bi se zelo želel, je, da bi ta dialog, ki vendarle teče, da ga ne bi ustavili, zato ker to, kar se bo mest tudi zelo prizadevil, že med sejami, pa da ja ne bi prišlo do tega, da bi do te situacije, da bi predlog bil uvrščen na sejo sveta javnega zavoda TNP in da bi tam prišlo do preglasovanja. Mislim, to je situacija, ki jo ne želim in jo bom tudi, kolikor jo bom mogel preprečil. Zaradi tega, ker taka zmaga v narekovajih je v bistvu nož v hrbet pa tudi lokalnim skupnostim. In tega si zelo ne želim, zaradi tega bi tudi prosil vas za pomoč, da recimo s tem, da ta odprt dialog zdaj in izboljšanje tega gradiva, da ga nadaljujemo in potem zadevo potem tudi formaliziramo. Tako da verjetno bi bilo dobro, če bi, zato ker je velik pripomb, sem videl tudi iz včerajšnje seje statutarne komisije, da si mogoče tudi pri svetnik in pri našem svetu izborimo en določen čas in nek postopek, da zdaj tista reč, ko lokalna skupnost ni bila vključena, da zdaj te stvari opravimo in potem seveda svet nadalje sklepa o tem, ali gre zadeva naprej ali ne, ker formalno v bistvu občinski svet niti nima v tej fazi zdaj te vloge. Ampak meni se zdi ravno zaradi pomena, ki ga ima ta dokument za vas in za nas, se mi zdi to zelo modra poteza in se mi zdi zelo dobro, da smo v tej fazi zadevo obravnavamo tudi tukaj. Tako da to sicer pa še to bi rekel, da zdaj imam izkušnje z ministrstva, imam tudi zdaj pač izkušnje iz parka in tako, tlele zdaj, ker smo, bi rekel, tako v ožjem krogu, vam lahko rečem, da glede na finančno situacijo države, glede na mesto, ki ga ima v vladi ministrstvo za okolje in prostor. Veste, da je bilo to enotno ministrstvo, ki je šlo na razen in to se pravi in večino tudi narja in ljudi je šlo na kmetijstvo, na okolje ostalo zelo malo. In zaradi tega in tudi pri vseh okoljskih problemih, ki so na okoljskem ministrstvu, je varstvo narave seveda zelo en ozek segment. To zato povem, kje je tista realen položaj tudi na državni ravni za zavarovano območje, vključno s Triglavskim narodnim parkom. In zato je pomemben recimo tudi ta pritisk tam, kjer je možna odločitev za denar, to je državni zbor. Vlada težko, mislim, na vlade smo že tudi župane velikrat poskusili, ampak tam vam res rečem, ministrica je pa še tako, ona je zdaj precej zbegana z vsem tem, s čemer se mora ukvarjati, je res tudi zdaj pri rebalansu informacij, ki jih imamo, je še, da bo tudi še to se pravi isto, kot je za vse javno pravo, še krčanje sredstev. Tako da tisto, kar se mi zdi, kar pa je en potencial, ki ga pa moramo res izkoristiti, je pa, da je velik, da so možnosti izkoristiti tudi ime parka za kakšne te in za projekte in pa za to trženje, ker zdaj recimo tudi za norveški sklad je projekt potrjen, mislim, da 1. marca bo začel. To se pravi ena možnost, tudi Bohinjka je ena priložnost, ki jo moramo izkoristiti v dobro domačinom in parka. In take priložnosti je treba pač iskati in tudi najde zdaj v teh razpravah tudi dati nastavke v načrtu upravljanja.
Toliko bi jaz zdaj za ta uvod povedal, pa mislim, da danes tudi nima smisla, da niti v podrobnostih razpravljamo, ampak da tiste stvari, bi rekel, te menike za naprej postavimo. Ker se mi zdi res ključno je to sodelovanje. Jaz sem pač do zadnjega dneva, za katerega sve ne vem, kateri je, ne? Ampak do zadnjega dneva bom seveda za tem tudi stal. Hvala. Hvala lepa. Kaj v bistvu sem zadel vrsto na občinski svet? Predvsem zaradi dejstva, da je državni zbor, odbor za kmetijstvo, gozdarstvo, prehrane in okolje apeliral na pripravljavce upravljavskega načrta, da poleg javnega zavoda Triglavski narodni park in pa ministrstva za okolje in prostor vključi tudi lokalne skupnosti. No, tega ni bilo. In treba je tudi nekaj povedati. Ne gre za nek obrobni načrt, gre za upravljavski načrt, ki bo sprejet v obliki uredbe. To bo zakon. To so dejstva. Ko bo to enkrat sprejeto, potem so to, bom rekel, lahko tudi zakonska določila. Moja osebna pravzaprav videnja tega so finančni okviri. Od 68 milijonov so se skrčili na 22 milijonov. To je za 10 let 2 milijona 200 sredstev, kar je potreba javnega zavoda Triglavski narodni park. Vsi razvojni projekti, vseh tistih 80%, ki so v 11. in 10. členu, vse ostale zadeve so izločene iz tega upravljavskega načrta. To pomeni, da si lahko odmislimo razvoj gospodarstva, turizma, kmetijstva, gozdarstva in moram reči, da sem šel gledal tudi, v bistvu se bojo porabljala sredstva večinoma za moratoringe, analize in ostale zadeve. Tukaj ni nobenega konkretnega ukrepa, ki bi rekel, ne vem, izgradna čolnarne v Bohinjskem jezeru, primer, izgradna kolesarske steze, izgradna kopališča ga finančno vrednotel, ker Bohinjci upravičeno pričakujemo, če nas je nekdo zaščitil, da nam bo to nadomestil materialno z drugimi sredstvi v neki obliki, tako kot je bilo v zakonu. In zato po moji oceni osebni je ta upravljavski načrt slab, ne upošteva lokalnih želja. Jaz se bom še naprej prizadeval za to, da se zakon spremeni. Jaz razumem tukaj vede direktorja, da prav, da upravljavski načrt mora biti skladen z zakonom. Seveda, normalno. Ampak to je treba ljudem povedati. Tudi takrat, ki je bil forum za interesirane javnosti, bi ljudje mogli biti seznanjen, da tiste želje, ki jih imajo, ki niso skladne z zakonom, pač ne bojo noter. In je treba predstaviti ljudem realno sliko, kaj jih v prihodnosti v 10 letih čaka. Govorimo o 10 letih, ne govorimo o enem letu. Zelo skopo ali pa skoraj nič niso upoštevanje ekonomski parametri, sociološki parametri. Upravljavski načrt kot tak je odličen akt za naravovarstvo, vendar brez ekonomskih in pa socioloških efektov, ki izhajajo iz tega, da je to območje zaščiteno. Zato se mi zdi, da je resno potrebno opraviti eno razpravo danes tukaj na občinskem svetu in pa na konec koncu zavzeti stališča, ki bojo meni tudi kot vodilo za to, da do takih anomalij. Jaz se počutim velikrat, bom rekel, drugorazrednega državljana. Nekje se nekaj sklepa, nekje se nekaj pripravlja, pa lokalno prebivalstvo ne more na to vplivati. To je za mene nedopustno. Konec koncev gre za usodo naših ljudi, Bohinjk in Bohinjcev. In tukaj noter, kot župan, ne morem dopustiti, da jih nekdo za 10 let priklene na nekaj, ker potem, ko je enkrat to sprejet, je to uredba in uredba je pač pravni akt in mimo njega ne moreš. Zato bi pred razpravo zdaj prosil še stališča komisij, najprej stališča statutarno-pravne komisije. Hvala lepa, predsedujoči. Malo več časa bomo rebil, ker naš sklep je kar precej dolg. Ampak vsebinsko se mi zdi, da precej vzdrži. Statutarno pravna komisija občinskega sveta občine Bohinj po pregledu predloga načrta upravljanja Triglavskega narodnega parka 2015-2024 ugotavlja, da obstoječi predlog v nekaterih delih ni skladen z zakonom o TNP, ni skladen z zakonom o ratifikaciji Evropske listine lokalne samouprave in zakonom o lokalni samoupravi, uradno prečiščeno besedilo in naprej nomotehnične navedbe. Obrazložitev nekaterih neskladij.
Predlog načrta upravljanja Triglavskega narodnega parka, v nadaljevanju predlog načrta, v petem poglavju podrobneje določa in opredeljuje varstvene režime na podlagi prvega odstavka 13. člena Zakona o Triglavskem narodnem parku. Tako na primer v 39. točki določa uporabo motornih sani in druga vozila za motorni pogon za vožnjo po snegu in ledu, razen za oskrbo planinskih koč in smučišč ter za urejanje tekaških prog s soglasjem upravljavca narodnega parka. Upravljavski načrt določa merila za izdajo soglasja v poglavju 17.1. 10. točka v prilogi 7 pa določa območje dovoljenih tekaških prog. Statutarno pravna komisija ugotavlja, da priloga 7 ni v skladu z zakonom o Triglavskem narodnem parku, saj zakon nikjer ne pooblašča upravljavca parka, da določi območja tekaških prog. Določanje tekaških prog je v pristojnosti lokalne skupnosti po zakonu o ratifikaciji Evropske listine lokalne samouprave, ki v svojem tretjem členu določa, da lokalna samouprava označuje pravico in sposobnost lokalnih oblasti, da v mejah zakona urejajo in opravljajo bistveni del javnih zadev v okviru svojih nalog in v korist lokalnega prebivalstva. Priloga 7 ravno tako ni skladna z drugim odstavkom 21. člena Zakona o lokalni samopravi, ko določa, da je izvirna pristojnost občine, da omogoča pogoje za gospodarski razvoj občine in v skladu z zakonom opravlja naloge z področja kmetijstva, turizma in gospodarstva. Predlog načrta v petem poglavju v točki 49 na primer določa tudi poti za Ježo-Kom, podrobneje so te poti določene v prilogi 12. Statutarno pravna komisija ugotavlja, da priloga 12 ni v skladu z zakonom o Triglavskem narodnem parku, zakonom o ratifikaciji Evropske listine lokalne samouprave in zakonom o lokalni samoupravi, kot je podrobneje razloženo že v prejšnjem odstavku. Predlog načrta v petem poglavju 16. točka, natančneje pa v prilogi 14, določa površine za mirujoči promet v prvem in drugem varstvenem območju. Priloga 16 ni v skladu s 13. alinejo 21. člena Zakona o lokalni samoupravi, ki določa izvirno pristojnost občine, da gradi, vzdržuje in ureja lokalne javne ceste, javne poti, rekreacijske in druge javne površine ter v skladu z zakonom ureja promet v občini ter opravlja naloge občinskega redarstva. Statutarno pravna komisija tudi ugotavlja, da upravljavski načrt ni v skladu z 2., 7., 8., 9. in 17. točko 10. člena Zakona o Triglavskem narodnem parku, ki določa razvojne usmeritve, saj jih predlog načrta ne opredeljuje. Ravno tako ni v skladu s 4. odstavkom 11. člena Zakona o Triglavskem narodnem parku, ki določa sofinanciranje projektov in investicij, ki jih izvajajo parkovne lokalne skupnosti, saj jih podrobneje ne navaja. In še ena ugotovitev. Statutarno pravna komisija, občinski svet občine Bohinj opozarja na pravno vrednost predloga načrta. Predlog načrta bo sprejet kot vladna uredba, ki bo v veljavi do leta 2024. Vladna uredba kot pravni akt izhaja iz 21. člena zakona o vladi in ima večjo pravno veljavnost kot katerikoli akt, ki ga sprejmejo organi lokalne skupnosti oziroma župan ter občinski svet kot najvišji organ upravljanja z zadevami lokalne skupnosti. Na podlagi zgoraj navedenega je statutarno pravna komisija sprejela naslednji sklep, da občinskemu svetu predlaga, da od vlade Republike Slovenije zahteva zavrnitev obstoječega predloga upravljavskega načrta, hkrati pa komisija občinsko upravo poziva na mnenje statutarno pravne komisije občinskega sveta občine Bohinj posreduje službi vlade Republike Slovenije za zakonodajo, ki skrbi za ustavnost in zakonitost ter pravno sistemsko skladnost in pravilnost aktov v Republiki Sloveniji. Hvala. Hvala lepa. Prosim, bi stališče Komisije za gospodarstvo in podjetništvo. Na Komisiji za gospodarstvo in podjetništvo tega nismo obravnavali, tako da. Hvala. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in gospodarsko infrastrukturo. Lep pozdrav vsem. Komisija je po razpravi sestavila in sprejela sledeči sklep. Dva sklepa. Prvi je: Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost predlaga občinskemu svetu občine Bohinj, da zahteva, da se omakne sprejem načrta upravljanja Triglavskega narodnega parka zaradi neskladja med ukrepi v načrtu upravljanja in zagotavljanju finančnih sredstev, dokler se ta sredstva ne zagotovijo na nivoju Republike Slovenije, zaradi poseganja v izvirne pristojnosti občine ter neusklajenih vsebin načrta upravljanja z lokalno skupnostjo in lastniki zemljišč. 8 za, nič proti.
Sklep 2. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolje, komunalno dejavnost predlaga občinskemu svetu občine Bohinj, da soglaša, da občina Bohinj pripravi predlog sprememb in dopolnitev zakona o Triglavskem narodnem parku, ga pošlje v sklejevanje ostalim parkovnim občinam in sproži postopek na nivoju države. 8 za. Hvala. Hvala lepa, Komisija za turizem in kmetijstvo. Naši komisiji smo imeli kar dosti burno razpravo glede tega, ne? In tako kot so ostale komisije, v bistvu smo isti sprejeli enak sklep in predlagamo, da se pač ta upravljanski načrt zavrne. Glede odpiranja zakona v Triglavskem narodnem parku se pa tudi strinjamo, da je zakon treba odprt, ker je v bistvu kar neki takih zadev, ki ovirajo razvoj dejavnosti, tako kmetijstva kot turizmu v občini Bohinj. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosil, da razpravljate, to pomeni odpiran krog prijav za razpravo. Jeršič, kdo želi razpravljati? Jovič, Medja, Traven, Zalokar, še kdo? Arh, prosim, gospod Jeršič. Pozdrav vsem skupaj, posebno lep pozdrav vam, Peter. Za uvodne besede. V 4 letih, kar je v pripravi ta upravljavski načrt, sem bil veliko krat prisoten pri teh pogajanjih in ta dokument je v skladu z zakonom. Obljubljeno je bilo na večjih pogajanjih tako z ministri, kakor z upravljavci, da bomo rešili probleme v upravljavskem načrtu. Sej se je pokazal, da je ta upravljavski načrt povzetek 2 zakonov in da v bistvu kaj veliko sprememb ne moramo pričakovati vsebinskih. Zato je verjetno edina pot, ki je bila pred 4 leti takrat pri sprejetju zakona veliko krat izpostavljena, da je zakon v bistvu narobe postavljen v ta prostor, da ni dost dodelan. In zdaj posledica tega zakona je upravljavski načrt. In mislim, da je upravljavski načrt zdaj treba zavrniti, ker kaj boljšega ne moramo pričakovati od pripravljavcev. Ker 20 let so v bistvu, mi smo zdaj v prekršku bili 20 let z TNP kot inštitucija je bil 20 let v prekršku, ker ni imel tega upravljavskega načrta. Ne? Oni bi že mogli imeti skozi ta upravljavski načrt in ga niso imeli. Se prav po intervencijah se je noveliral zakon o TNP, potem se je pa pripravil ta dokument. Na vseh teh javnih razgrnitvah in razpravah, kar jih je bilo, smo bili prisotni in če konkretno povem za svoj primer, jaz sem predlagal, da bi ta dokument obsegal 100 strani. Samega operativnega dokumenta plus podporen material. Zdaj se je zgodil, da je ta dokument na 200 stranih plus še 2 zakona, ki jih moraš brati, da lahko sploh razumeš ta dokument. Se pravi, da moje mišljenje je, da je treba ta prvo, zdaj treba zavrniti upravljavski načrt in pristopiti k popravi zakona o TNP. Hvala. Na izvajanje, ni upravljavski načrt skladen z zakonama. Ne? Mislim, da je statutarno pravna komisija ugotovila kar lepo število. Vsebinsko ni skladen z zakonom. To je bistvo. Gospod Jovič. Ja, jaz nisem nikoli ugotavljal, je to skladnost ali ni skladnost, ampak jaz meri govorim, da je upravljavski načrt izvedben načrt zakona v Triglavskem narodnem parku in kakršen je zakon, pa je v bistvu iz tega izhaja tudi upravljavski načrt. Ne. V bistvu je to, da finance. Ne. Ko se je začel upravljavski načrt pripravljati in ko so jih bile te javne razprave, kakor jih pač predlagatelji ali izdelovalci upravljavskega načrta imenujejo,
ki so bile v Stari Fužini, na Gorjušah, v Tolminu, v Gorjah, je bilo rečeno, da bodo sredstva za delovanje ali pa za izvajanje tega načrta bistveno večje. Ta sredstva so se znatno zmanjšala in ne vem odkot in na kakšen način ne bi se pol vse ta, te zadeve, ki so v upravljanskem načrtu napisane in v zakonu izvajala. Mislim, da je to nemogoče. Ne? Če sam park porabi za svoje delovanje približno skoraj dve tretjine, pravzaprav ja, dve tretjine sredstev ostalo za vsale razvoje, je pa ostalo tistih 600 tisoč. In to dejansko v enem letu. Kar nas je tudi v bistvu motilo to, ali pa so tudi drugi me upozarjali, da ni res, da so bile razprave, te, ki so bile po vseh, da je bil to predstavljen načrt upravljanja. To se je dogajalo začetka, ko so bile delavnice, na teh delavnicah so dejansko nabirali ali pa ljudje so podajali svoje ideje, ki so jih pol upravljavci ali pa pripravljavci tega načrta upravljanja upoštevali ali pa ne. Kar neki pripomb je bilo še pol danih, na tisto se tudi več ali manj seveda zmeri odgovarjalo, da niso v skladu z zakonom in da, se ne morejo upoštevati. Tako da, žal mi je tudi to in bom povedal, zakaj tudi sem za to, da se ga zavrne na svetu Zavoda Triglavskega narodnega parka, sem predlagal, da bi se razprava opravila pred, preden ga svet sprejme, pa je bilo strani predstavnice ministrstva za okolje, ki je prišla vehementno zavrnen, da ona pa ne bo hodila še enkrat razlagati stvari in da, da je postopek tak. Ne. Ampak ljudje pravijo, mi celega upravljanskega načrta nam ni noben nikoli predstavil. In druga stvar pa je, da je treba ta upravljanskega načrta, kot je bilo že rečeno, malo shujšati, malo ga je treba v bistvu skrajšati, da bo pregleden, da tist, ki bo ta upravljanski načrt vzel, bo tisto, kar bo rabil, bo lahko najdel noter. Ne. Ne pa, da mora prebrati kar celo vrsto strani. V drugo pa tisto, kar so še priloge temu upravljanskem načrtu, ki piše, kdaj, zakaj so bile kakšne zadeve zavrnjene, tisto pa obsega še spet 200 strani. Ne. To je odločno preveliko gradivo za ljudi. Vse upravljanski načrt ni delan samo za inštitucije, ampak je tudi za ljudi, ki bivajo v Triglavskem narodnem parku. Hvala lepa. Hvala. V nasprotju z nekaterimi člani občinskega sveta, ki sem dolgo v tistih teh komisijah, da zelo dobro poznajo to problematiko, tudi preteklost, kako se vse ta dogajanja v zvezi z zakonom pa z tem upravljanskim načrtom. Jaz tega prej nisem podrobno spremljal, zato sem tudi to gradivo, ki je res obsežno, kar dost podrobno pregledal. In je not kar nekaj zanimivih takih navedb. Recimo ta, da je dolgoročni cilj, da območje Narodnega parka postane zaželen prostor za življenje in delo domačinov. To se sigurno so prepričani vsi strinjamo. Ne? Sploh glede na dejstvo, ki jih tudi navajajo v tem gradivu, da kar 55 vseh procentov, vseh prebivalcev Narodnega parka živi v občini Bohinj. Se pravi, imamo večino ne? V parku, tako bi rekel. Ne? Če pa gledamo z druge strani, pa kar vsak četrti Bohinc živi v parku. Se pravi, 25% Bohincev živi v parku. No, ko sem pregledal to gradivo, dejansko zelo podrobno
opisuje vse zaščite za vse naravno živalstvo in rastlinstvo. Zelo striktno omejuje prebivalce, kot pa v bistvu poslušam pa sredstvo za to, kar tudi dejansko obljublja, za te spodbude, za odškodnine, pa ne bo. Tako da v bistvu nekako sem si ustvaril eno mnenje, da dejansko, če se tak nespremenjen upravljanski načrt začne izvajati, bo najbolj ogrožena vrsta v tem okolju prav človek postal. Zato podpiram te sklepe, da se ta upravljavski načrt zavrne in da se zakon ponovno odpre. Hvala. Hvala, gospod Travan. Hvala lepa. Meni se zdi osebno ta trenutek zelo pomembno, da na tem občinskem svetu pokažemo neko enotnost okrog tega upravljavskega načrta. Vsi, ki smo to prebrali pa analizirali, je jasno, da je slab. In da tudi v nekaterih primerih presega meje pooblastil, ki jih ima javni zavod, in da recimo v njej niso upoštevane pripombe občine Bohinj. Sam sem jaz to natančno preštel, koliko je bilo pripomb in koliko je bilo upoštevanih, in je bilo tega manj kot 20%. A ne? In to je nespodobno za od ministrstva in javnega zavoda, da so manj kot 20% pripomb, legitimnih pripomb občanov, občine, takratnega občinskega sveta in župana, da so jih manj kot 20% upoštevali, glede na to, da je večinsko prebivalstvo, ki živi, dela, ima premoženje v parku, prihaja iz Bohinja. Ne bom razlagal še naprej, še enkrat bi rad samo upozoril na to, da ta upravljavski načrt ni hec, ni navaden list papirja, tisto, kar je že župan prej omenil in kar smo tudi na statutarno pravni komisiji ugotovili, gre za ta upravljavski načrt, bo sprejet kot vladna uredba in to pomeni, da noben naš sklep, a ne, tega občinskega sveta, noben odlok, a ne, ne bo šel, pa nobena odločitev župana ne bo šla čez, ne, to vladno uredbo in to naslednjih 10 let. A ne. In glede na to, kako podrobno nam določajo življenje, a ne, posebej tistim, ki živimo v parku, Zgornja dolina, je popolnoma vsem, če se zdaj le, ne, bom rekel radikalno, da bo vsem jasno, tukaj razpustimo, gremo domov, in na tole Triglavsko cesto pride uprava nacionalnega parka. Ker enostavno nam bo omejeno suvereno odločanje o tem in razmišljanje o tem, kako in kaj bomo živeli, ker je vse to zapisano noter. Bi pa vseeno opozoril še na eno stvar, pa ne želim polemizirati, da v zadnjih dneh je bilo v medijih spet precej govora o mejah, kaj zahtevamo Bohinjci, kaj ne zahtevamo. Zdi se mi predlog župana, da naredimo neko koordinacijo in da bomo se dogovorili o tem, kaj so tiste spremembe zakona, ki bi bile prave zelo smiselne, da ne bo spet prišlo do razprav, ne, da se zdi mogoče kdaj, da je kar naenkrat največji problem parka Obala jezera, a ne, Obala jezera je za marskoga problem in je to čisto legitimna zahteva, vemo, da je tam ena črna gradna, ampak za nekoga drugega je pa ima neko drugo legitimno zahtevo. V naši skupini smo pripričani, da bo treba večji poudarek kot mejam, dati poudarek odškodninam, rentam, po zgledu tega, kako so to rešili v občini Krško, v kakšen sporazum je država sklenila z občino Krško zaradi nuklearke. O tem se mi zdi, da se je vredno pogovarjati, zelo vredno se je pogovarjati o konkretnih razvojnih vzpodbudah, vredno se je pogovarjati, kako bomo konkretizirali trženje, ali to pomeni, da bomo dobili dodaten denar od Spirita, oziroma zdaj se bo spet Slovenska turistična organizacija in tako naprej. Jaz verjamem in ne želim polemizirati, da se bomo v te koordinaciji, ki bo pripravljala te spremembe zakona, pogovarjali in da je danes pa zelo pomembno, da nastopimo enotno in da pošljemo jasen signal tako v svetu javnega zavoda kot ministrstvu, da to, kar nam predlagajo v tej obliki, enostavno za nas ni sprejemljivo. Hvala lepa.
Evo, samo vmes smo replicirao glede na to, da ste omenili eno črno gradnjo, 600 črnih gradenj je v območju Triglavskega narodnega parka, evidentiranih. Poleg tega ne gre samo za mejo jezera, tukaj je tudi življenjski problem planine, bodimo realni, kaj se lahko, kaj se nasme. Tako da tist, kar sem jaz obljubil, glede na to, da bomo dali skupino, ki bo zadeve pregledala, drži, se tega ne izmikam. Je pa, za Boga, zmeram prileti kakšna črna gradna v nepravnem trenutku, ampak tako pa če se treba navaditi tega in s tem živeti. Naslednji je kdo? Gospod Zalokar. Ja, lep pozdrav sem skupaj. Jaz, kar se tiče Triglavskega parka, mnenje se v bistvu ne spreminja, skozi imam mnenje, da nas tako malo kot relastiko, ampak na lep način. Jaz moram reči, da zame načrt upravljanja ni nikoli bil javno predstavljen. Predstavljen ni bil z tega, mi smo bili, sem bil na teh predstavitvah in na primorski strani sem bil v Bohinju, na Koprivniku, Perfežini, na Bistrci, predstavljen je bil en. Kar se jaz spomnim, probleme imamo vse skozi gozdovi v prvi coni, ni sekanja, ni ono. In v načrtu upravljanju, prejšnjemu, bivšemu, tistemu, ki so ga kazali nam, ne, da smo jim lepo nasedli, da nas lepo malo tako žene čez vodo, je bil predstavljen 5 milijonov denarja letno za odkup zemljišč v tistih, ki ne moreš gospodariti. Še celo cena je bila navedena, 0,20 centa v kvadrat, navedena cena. In to bo zato, evo, to bo kompenzacija, ti ne moreš to delati, se bo zdaj. Je to padlo ven. Zdaj je ostal notri samo 2 milijona 200 za delovanje zavoda. Samo za delovanje zavoda. Direktor več, da za delovanje zavoda plus še tisto, kar je kredit, pa uno za nazaj pokrit, pa še tisto, kar bo zdaj vlada še zmanjšala, da ne bo 2 milijona 200, to se že kar govorimo, kar se bo zmanjšalo, da bo, če bomo na 1 800 prišli. In to bo v bistvu za nas samo 57 ljudi bo imel dobro službo, sprekajali se do ponašnje, nam dodajali 67 umejitev, rekli, tle nas meš objekta postaviti, recimo v Mrenšo, sicer je dobro, da analize delate, da enkrat bi jaz rad do analize prišel, kva objekt 2x2, bolj škodi je, kot kar un objekt, ki isto 2x2, samo da s tem ne moreš tržati, s tem pa tržaš in kvas tisti objekt, koliko tržaš, bolj škodi je naravi. Veš, te analize jaz še zmeram, ne vem, pa bi jo rad tudi naravovarstvenikov dobil, zakaj je isti objekt in vse, sem, če bi eden služil, trže. Zakaj recimo meja, tle pravi, jaz pravim, meja se absolutno morajo spremeniti. Meja se morajo spremeniti že, namensko je bila prihodiča v mostu meja narejena od zadnje hiše proti zaprevalo, samo zaradi tega, da je izpadel ven soteskanje. Čeprav je bilo dogovoreno že s prejšnjim direktorjem, da soteskanje ostane, da dokaj ne bo načrt upravljanja, se bo soteskal, pa ne bo se kaznovali. Zdaj načrt upravljanja meja vla, gotovo soteskanja ne več. Ne. Tam, in jaz smeram, zdaj sicer ne vem, aj zakonsko to prav, da men na javnih predstavitvah obljubljajo dvakrat več, na konc ne dobim neč. A je to javna predstavitev, ali ni javna predstavitev? A na teh ljudi, ali je, jaz ne vem, na to javno predstavitev se jaz zanašati ne morem, ker je bila čist nekaj druga, čist nekaj druga. Zdaj mi pa nekaj, potem pa jaz sprašujem, pa zakaj za Boga ta zavod sploh obstaja? Zato, da bo 1 800 000 ponucal za svoje plače, druga pa neč nav. Ja, ampak kakšen smisel, da obstaja? Javen zavod, država, če je ustanovila park, če je postavila zavod, ne ga tudi financira, ne more vse prek našega. Pa
ki so dobro, ki so takrči, sem jim jaz, smo dali dopis potom sveta zavoda, Triglavskega parka, da bi bile nepremičnine v parku, ki se je to del, da ne bile obdavčene, pa to pa un. A ne, v bistvu, tako sem jaz slo predlagal na vlado, da če nam že nič nadajo, da bo dal, da nam se nič ne bo vzeli, a ne? Ampak so rekli, da smo enostavno enakopravni vsem drugim državljanom Slovenije, da pač davk moramo plačati. Se pravi, v zameno za to, živimo v parku, ki se država lasti moje parcele, manj 67 omejitev pa 16 stopna davka. Največ davkem plačval, zato da bo 57 ljudi na Bledu 10 let živel, pa nič nam odgajmo. Lej, s tem se ne strinjam, pa sem tudi že na svetu to povedal. Pa me gospa Markežova zavrnila, kvac ga predstavljam, da zaradi mene bodo cel zakon odpirali. Ne? In sva se dan skregal, in si jaz sejo, čeprav sem bil tako jezen, da bil tale raj, kjer mu nekaj v glavo zagnal, zapustil pa sem raj šel, ker nisem videl smisla se zgovarjati. Ker tam imamo v svetu zavoda 6 predstavnikov ministrstva, seveda morajo devati, kakor tam na ministrstvu rečejo, narja ni in je treba potrditi brez narja. Ne. Predsednika imamo knavija in pa so še une ostale, tudi lokalnih predstavnikov nas je 9, ampak tudi te so vse brkne za načrt upravljanja, da se sprejme, ker imajo pač eni tam koristi, potom planinstva pa uno so pa tako povezan na to način in jaz mislim, da mu še zmeramo tmole načrt upravljanja na svetu zavoda bo potrjen. Ne glede na to, jaz bom sicer svojo pripombo dal, ker jaz javne predstavitve tega načrta upravljanja nisem videl, meni so napravili se govorili in lej, bom dal, nisem še dal, čeprav smo bili vse predstavniki zavoda pozvan, da damo pripombe, jaz bom to pripombo napisal, tudi tele bo šla tja in hvala upoštevali bomo pa videli, ampak lej, jansko, kar se zdaj dogaja, takega parka jaz ne rabim. Čeprav sem že mislil zadeva, da bo šla že v ta pravo smer, samo koji se obrne, koji ni tisto, kar je. Ne. Zdaj, kar se pa tiče teleh, dve tretjine reči ni bilo upoštevano. Upoštevano so bile večinoma tisto pike pa vece, zato sem že povedal. Niso bile pa konkretna. Reč, niti ena ni bo upoštevana. Smo se dogovarjali, varovanje, tlele nadzorna služba. Tudi bo rečen, da bo denar za to, da se bodo šola naredilo, tečaj naredilo, da se do nadzornike za poletje, da se bo tist na škoda divo. Čeprav sem me to že takrat neumno zdel, jaz 50 let živim v parku. Na kurec, že 60, ja. V parku, ja, lej, ampak, lej, divam s parkom, vse divam in jaz, da bi hotel imeti tisto majco, da bi ok nadzor divo, po tmo polju, ga vsak let divamo, ne, da škoda nam povzročajo, bi mogel tečaj divati. Imamo pa tlele en mičelje, škotske, ki hvali park, pa je bil šefom, sekretarjem, kolega nad kole, je pa nadzornik parka. Pa škotska je jaz mogel pa tečaj divati, da bi znal park varvati. Se zdi naumno, če to gledaš pol, jaz to začnem razmišljati, da se nam več govoril, ker to bo govorim do zjutra, konc dosti. Dobar, pa le ena stvar v mesi bila taka, no, ampak... Lej, zato, kar sem povedal, je bo še zelo dobro, veš, je znači, več slavšnega. Naslednji razpravljavc, razpravljavka, gospar. Lep pozdrav tudi v mojemu imenu, sem tukaj. Ja, meni se je zdel, ko sem prebirala tale upravljavski načrt, da so res tiste rožce pa drevesa pa živali bolj pomembne, kot pa mi bohinci. Tlele v viziji TNP govorite o kulturni dediščini, ki je rezultat dolgoletnega sožitja domačinov in narave.
Jaz upam, da se zavedate v TNP-ju, da če Bohincov ne bi bilo, ki bi tako, oziroma ki tako znajo varovati svojo naravo, potem tudi TNP-ja ne bi nikoli bilo. Skratka, pozabili ste na Bohince. 54% parka leži je v zasebni lasti. Ne vem, ljudje nimajo od tega v bistvu nič, same prepovedi, same omejitve, tako kot so že predhodniki povedali. In tem ljudem so kršene osnovne pravice. Ti, če imaš neko lastnino, imaš seveda določene pravice in ne vem, kako lahko potem nekdo drug upravlja s to tvojo lastnino. Država ima v lasti 22% parka, TNP pa 0,18%. Park ne upravlja s tem, kar ima, pa kar ima država, Bohince ne pusti pri miru. Pa še nekaj. Piše tam, 231 nosilcev kmetijskih dejavnosti, a ne, je v Narodnem parku. En kup enih statističnih podatkov, kaj pa imajo ljudje od tega, a ne, o tem ni nobenega govora. Bohinci smo tukaj res zapostavljeni, o nobenih prednostih življenja v parku ni tukaj govora. Tako da prvo, kar je treba odpreti zakon in začeti vse znova. Tako ne gre. Hvala. Hvala, gospod Svetak. Hvala. Lepo pozdravljamo vse. Glejte, jaz bi kar tukaj nadaljeval, ne? Enkrat smo imeli v jezeru, je bilo na srečanje teh parkov, vodstv parkov oziroma tisti UCS, ne? Organizacije. In potem so mene tudi zraven povabili, poslušam se, so po angleško govorili nekaj časa, kaj vse se zaščiti, kaj je zavarovano. Pa sem pa jaz bleknil, sem pa dvignil roko, pa sem rekel, lejte, hecno je to, da govorimo o tem, kako rastline, vse bite, vse naravo, kako vse zaščitimo, kako da noben ne govori, kako bi morali zaščititi prebivalstvo, da bo sploh ostalo tukaj. In potem so vsi debel pogledali, da res to, pa oben ni misel na to posebej, ja ne. Ampak jaz vidim tukaj deklaratorno, je napisano marske, jaz sem celo prepričan, da recimo zdaj kot vidi direktor gospod Peter vodi to organizacijo, da ima to idejo, kako bi se prav približali prebivalstvu in nekako skupaj potem, ker samo v tem skupnem naporu, ne, ker bomo videli prebivalci Bohinja in park bo videl prihodnost, lahko računamo na en uspeh tega parka. To, kar je pa zdaj, tale upravljanski načrt, vam pa moram reči, da se kar strinjam in z vsemi, ki so do zdaj tukaj sodelovali v razpravi in sicer v tem smislu, da že zakon je sorazmerno, a ne, strogo in naštev prepovedi in tako upravljanski načrtih je pa dobesedno, do potankosti razgradil in predvsem zelo natančno napisal, kaj se ne sme in kaj bo kaznovano oziroma kako naj ljudje živijo, tako da sem dobil en tako tis pri tem prebiranju. Ja, pa to ne more verjeti, da nekdo z enim aktom tako daleč predpisuje recimo življenje, ne, in omejitve v tem življenju. To jaz mislim, da je to pač ni realno in da to bo potrebno, seveda, jaz se tudi zavedam, da ta upravljalski načrt bo potrebno tudi sprejeti enkrat, ampak soglašam s tem, da se zdaj za časno, ne, ta upravljalski načrt se prav umakne oziroma zaradi tega, ker a ne, ni rešitev v popravljanju upravljalskega načrta, ker bo vedno prišlo na konc, da upravljalski načrt zakonodajne rešitve podrobno uveljavlja, ne? Ampak je resnično vprašanje v zakonu o Triglavskem narodnem parku.
Tukaj bi vam pa rekel samo to, sej že dolgo, ne, se pravi, razmišljamo, sodelujemo pri tem in tudi jaz tudi nisem kar tako, da je kar Triglavski park, kar ni je ena vrednost, ne. Ampak moramo pa to vedeti, da določene želje ali napotke, ki smo jih že pri sprejemanju tega zakona dajali, pa pač niso bile uslišene. Enostavno in so bile enako, rekel, argumentirane. Recimo, da ta svet, recimo gozdov tukaj proti Vogarju in planin, je vedno v zgodovini, pa tudi od Cojzovih časih, živel kot del Fužnarjev in Studorcev, del Bohincev. Nikoli ni bilo to posebej, zato ker pa je potrebno, da je dovoljeno gospodarjenje. Zaradi tega smo mi predlagali tam spremembo meje TNP-ja. In sicer tako, da naj bo srednje območje in divina, res skalna cvet, res tam, tam tudi mi lažje recimo rečemo v redu v korist parka in države, ki je nekatere park, ki je državna ustanova, smo pripravljeni se pravi žrtovati nekaj, da bo recimo ta park funkcioniral, vendar ne more biti to narejeno na ta način, da območja gozdov in planin, ki se pa morajo gospodarsko izkoriščati, da bi ta ostala tam. Torej, mi smo že v zadnji rundi pri sprejemanju zakona v parku določena vprašanja imeli to, glavno, a ne? Potem pa še kakšno manjše, ki pa tudi bistveno. In jaz pozdravljam, da ne bi se ustavil ta, a ne, ta pogovor. Pozdravljam to, da je župan recimo predlaga en tak pogovor, ker bi mi res takole naštel tole, to, to, a ne, želimo in prosimo, zahtevamo odprtje zakona, da se lahko te stvari popravijo. Ker samo s soglasjem ljudi, ki živimo v tem parku, ne, in bo nekak treba ta zakon postaviti. In mislim, da ne odprta ta razprava ne bo, vendar ne, dejmo mi v resnici konkreten predlog, tisti je, glede meja, je že natančno, grafično in tekstovno pripravljen, a ne, potem imamo pa še določene druge stvari, ki jih lahko mi predstavimo zdaj. Kako je pa zdaj časovno s tem, pa ali bo kljub temu ta upravljanski načrt sprejet, tako kot Pavel govori, je pa drugo vprašanje, če bi bil eventualno kljub temu sprejet, potem bi jaz, mislim, da bi ga, to se pravi vlada, ki in tam, kjer je večina stišala vseeno, potem bi ta upravljalstvo načrt, za moje pojme, obvezno moral imeti notreno določilo, ki bi določalo, da v teku trajanja tega načrta se lahko izvajajo spremembe zakona. Se lahko vložijo in izvedajo spremembe zakona, ki bi potem tudi narekovale spremembo upravljalskega načrta. To je zdaj kar vse še veliko stvari, ampak mislim, da bo tudi država pa vlada morala razumeti, da je to premoženje, na katerem se izvajali pa te parcele, so last občanov Bohinja in tam tudi pridejo potem ureditve vseh teh odnosov. Če nekaj ne moreš uporabljati, ne, potem je dolžna država, če želi, da se na en drug način to uporablja, je dolžna saj minimalno se začeti pogovarjati in urediti odnose. Ko? Za enkrat še rečem pa, da dokler se še pogovarjamo, pa poskušamo reševati stvar in veliko bolj, da gremo po tej poti,
in poskušamo priti prihodnosti Bohinca in pa tudi parka, ki ga pravzaprav ti ljudje urejejo, kdo pa grabi, kdo pa recimo ti rote rihta, kdo gozdove štima, a ne. Jaz mislim, da to mora ostati kot gospodarska dejavnost, ki je dovoljena v drugem območju TNP. Hvala za enkrat. Hvala lepa. Odpiram drugi krog prijav za razpravo. Trava, Zalokar, Slodija, Franjik, Čebdo, Svetrk, Šepje, gospod Trava. Hvala lepa, predsedujoči. Dejstvo je, da mislim, da je zakon direktor zdaj pet let, ne? Peto leto. Ja. Ja. Dejstvo je, da smo bili zdaj v protizakonitem stanju pet let, ker pet let ni bilo upravljavskega načrta. A ne? Ne? In ni nobenega razloga, če ne bi bili še nekaj časa v tem protizakonitem stanju. In glede na to, da je veliki jamranja okrog tega, da ni denarja, to seveda ni res. A ne? Državni proračun še vedno šteje približno 9 milijard evrov. A ne? Vprašanje pa je prioritet, ki jih ta država ima. A ne? In tukaj bi bilo treba mnogo več od resornega ministrstva, pa tudi od vodstva Triglavskega narodnega parka. Najlažje je govoriti, da ni denarja. Denar je 9 milijard evrov, ne? Je denar in tak proračun je bil tudi pred 3 leti. A ne? Ko še ni bilo krize. In kar ne, kriza s tem nima nobenega opravka. Vprašanje je, kako si, gospod direktor, kako si vodstvo in kako si ministrstvo, ne, vključno z šefico sektorja za naravo, ne, gospod Markežovo, nekdanjo direktorco, uspete v teh proračunskih razpravah, ne, znotraj ministrstva, znotraj vlade, pridobiti ta denar. Očitno v tem seveda niste uspešni. A ne? In to je slabo, da niste uspešni, zato smo mi toliko bolj glasnejši, ker ste vi svojo nalogo pozabili. Ampak vendarle se mi pa zdi, župan se je zdaj vrnil, en predlog, ki ga je že delno doktor Skoberne, pa tudi gospod Svetek, predlagam en sklep še v občinskem svetu, poleg teh dveh, ki sta sprejemljiva, da občinski svet občine Bohinj pozove svet Triglavskega narodnega parka, da umakne sprejemanje predloga upravljavskega načrta, opravi še en krog posvetovanja z lokalnimi skupnostmi pred javno razpravo, in hkrati, ker je pa zelo pomembno, ko se bo svet Triglavskega narodnega parka po tej razpravi in popravkih, a ne, spet seznanjal pa sprejemal ta upravljavski načrt, naj da tudi svet, da občinski svet občine Bohinj daje pobudo svetu Triglavskega narodnega parka, da hkrati ob sprejemanju svet da tudi pobudo po spremembi zakona o TNP-ju. A ne? Ker sami dobro veste, gospod župan, a ne, da večkrat nas bo, ko bo zahteval spremembo zakona, boljš bo. In se mi zdi, da je to sprejemljiv predlog. A še enkrat ponovim. Ja, prosim. Ja, se vidim. Občinski svet občine Bohinj predlaga svetu Triglavskega narodnega parka, da umakne predlog načrta upravljanja TNP-ja in upravi še en krog pogovorov in usklajevanj z lokalnimi skupnostmi. Ja, in prebivalcem. Hkrati predlaga svetu Triglavskega narodnega parka, da ob vnovičnem sprejemanju predloga upravljanja sprejme tudi sklep o pobudi za spremembo zakona. Ker vsi vemo, ne, to, kar smo že danes ugotovili, samo upravljavski načrt nikoli ne bo zadovoljil naših potreb in se bomo še enkrat v tem krogu zaciklili, ker mora iti sprememba upravljavskega načrta hkrati z spremembami zakona. Edino tako bomo lahko kdaj mogoče prišli do sprejemljive rešitve. Hvala lepa. Naslednji je gospod Zalokar.
še enkrat s tem predlogom se strinjam, čeprav mislim, da bo težko se ustimal tako, da bo, ne, ker je predsednik sveta že rekel, da je naloga sveta, da mora to ustimati, ne? In da svet napreda ne bo noben govoril, da svet to zadržuje. Jaz sicer pravim, da je treba zadržati, ker če bo šlo to naprej, smo 10 let pričem, ne bo zakona nobena reč odpiral. Ampak imam pa že eno pripombo na meje Triglavskega parka. Zdaj, gor planine, pa planine, nižje planine. In zdaj ti, v bistvu je tudi zavod za kulturno dediščino, pa vsi so na istem. In zdaj, imaš višje planine, imaš objekt za sirarstvo, objekt za turizem, pa stanove. Ne? Ampak oni te planine inačijo z planinam, ki so na vojah, ki imaš bivalen prostor, pa tlev, ki so se preselili gor. In v bistvu te objekte zdaj niso neurisen, nebeno rečim, ki nam moraš ustimati, obenem imajo pa že na teh objektih, ne, na vseh planinah, to so boje, Vogar, Praprotenc, vse objekte, in oni imajo temu delu že v bistvu celmo parko, samo največjo Bohinjo, 600 objektov evidentiranih že po prvotnemu načrtu, ne, zdaj da pa analiza še napredil, ali bo pa še ne 50 zraven, ne, ampak zdaj je že zakon, že tudi opijeno nam moramo spremeniti, ker meja je tam mogli meje narediti med uno planino pa tu planino, ker nimata stavbiša nič skupnega. Ne? In to niti opijeno, niti črna poslušaj, ampak zdaj, če bi moramo priti do zakona, da se prekrat ta zakon ni legalen, ne, bil je tako sprejet, kot je Jeršič rekel, nam so rekli, sprejmemo, da bomo vok na evropska sredstva kandidirali, pa uno, tiste pomankljivost bojo, jih bomo z upravljavskim načrtom rešili, ne. Evo, pa so nas prepričali, še celo parlament so nas peljali, pa smo jih ploskali, pa južno smo dobili, pa jujo. Ne, evo, prišli nazaj, zdaj, ki smo prišli do tega, ne, pa prišli do tega, načrt upravljanja, pa pravijo, ne moramo načrt upravljanja prilagoditi, ker je zakon tak zbral. In lej, jaz se dvakrat napestim peljati na let in sem proti temu. Pa ne glede tudi, Peter, če ti praviš, da si za to, da se naprej pogovarjamo, zgovarjamo samo enkrat ime, je konc, ne moraš večno biti vozov pa na let hoditi. Ja. Hvala lepa. Gospod Vodja, podžupan. Hvala lepa. No, tudi jaz se pridržujem vsem, kako bo zdaj bilo povedano. Tudi jaz se strinjam, da je treba to zadržati. Jaz mislim, da prej je bilo rečeno, da več kot nas je, boljše je. Nedolgo nazaj smo imeli tukaj župane parkovnih občin. Vsi so se strinjali, da je potrebno to zadržati, ker zgleda, da je čisto vsako parkovno občino ta načrt udaril tako ali drugače, da so bili pač presenečeni ali pa niso pričakovali to, kar je zdaj dal ven. Tako da mislim, da je to že ena šansa, da se nas bo uslišalo. Bil sem tudi na sestanku, kot nekateri tukaj med nami, tudi na agrarno skupnost, ki so imeli sestank, in tam smo jim obljubili pač, da bomo njihove sklepe posredovali na današnji seji. Oni so mi drugim zahtevali, da se pridobi soglasje vseh lastnikov, parcel, pa dokler niso zagotovljena zadostna finančna sredstva, ne se načrt ne sprejme. Upravljavski načrt ni dobro pripravljen, ker ni usklajen z lastniki. Lastniki v postopku priprave načrta upravljanja niso sodelovali, vsaj v tem zadnji spremembi, pa potrebno je zagotoviti javno razpravo pred sprejetjem načrta upravljanja. To se pravi, da je tako, ki je bilo prej rečeno strani gospoda Travna, da se to še enkrat obnovi in da se da v razpravo, potem šele vidimo, kako in kaj, in da se tukaj upošteva tudi lastnike ali pa ljudi, ki živijo. Jaz mislim, da ljudje, ki živijo v parku, so v neenakopravnem položaju z nami, ki nismo, čeprav je park tudi prednost, to je res.
ampak prednost je takrat, kadar lahko ti kaj upravljaš z njim, če pa imaš umitve večje, kakor v prednosti, pa to ni več. Ker se tiče odpiranja zakona, jaz sem za, mislim pa, da tako, ki je bilo že tudi povedano, na tej sej, ne na tej sej, ampak že prej, da bo verjetno potrebno zmanjšati, ali pa bi moglo bi zmanjšati ta razred, ki je zdaj maksimalni tega TNP-ja in ta maksimalni razred določa tudi območja, koliko velik mora biti zaradi tega razreda in če bi bil manjši, bi verjetno lahko tudi lažje zožal te meje, kot jih bomo pa sicer. Tako da mislim, da je to potrebno narediti. Res je tudi to, da vse preveč se omenja zaščita. Res je, je potrebno zaščititi naravo in kjer, sploh nikjer se pa namenja človek. To mislim, da ni sprejemljivo, pa kakorkoli se bere, ampak mislim, da občina mora podati nujno zdajle pripombe, ker če ne bomo dali pripombe, nas lahko zavrnejo, da nismo dali pripombe in ta, to greje z upravljanskom načrtom še naprej, potem bo je treba, bom rekel, naskočiti na ta zakon in pač delati naprej na temu. Hvala. Hvala, gospod Franič. Lep pozdrav še v mojem imenu. Jaz se tudi seveda strinjam z vsemi predhodniki, ampak jaz bi se pa obrnil mogoče še malo na akcijski plan celotnega upravljanskega načrta, predvsem na področje C, ki se ukvarja z ohranjanjem poselitvami in trajnostnim razvojem. Tlele ste me zmotili predvsem dve točke, to je C2.2. To je uvajanje trajnostnega turizma in kakovostne nadgradnje treh nosilnih turističnih produktov Narodnega parka. To je ocenjeno približno na 56 tisoč evrov na vsako leto. In če pogledamo, da je 7 občin, vsaka občina dobi na leto slabih 8 tisoč evrov. Z 8 tisoč evrov se mi jih ne moramo kaj preveč pomagati. Druga točka je pa C6.3. To je pa podpirati poljudbe krajevnih skupnosti, vasi zaselkov, v bistvu celostna obnova vasi. To je za prenova vasi, krepito njihove identitete itd. Tukaj pridemo mi na letno ravno slabih 90 evrov. Zdaj bi pa prosil tle odgovor, kaj lahko občina Bohinj naredi z 90 evri na leto. Hvala. Se bi ste konc povedali. Hvala, boš pa je še gospod Svetok je prej. Ja, jaz bi v zvezi s tem, kar si Jože govoril, v zvezi s temi območji bi rekel to, da se prav gotov da v tem planu Triglavskega narodnega parka določiti območja divjine, ki so skalnata območja, ker teh je več, ker jih je še predvsej na primorski strani, a ne? In bi se lahko sicer malo podaljšala, vendar bi na koncu površina lahko nadomestila to zmanjšanje, ki bi šlo na račun prehoda, recimo planinih gozdov v drugo območje. Tako da to ni nemogoče narediti. To se po moje z enim takim pristopom da uredi. Tako da, da ne bi izgledalo, kako je to ena nemogoča zahteva Bohincev, vam lahko rečem, na primorski strani je drugo območje do vrha, do gor skal, ne? Na bohinjski strani pa obratno niti planine, niti gozdovi niso v drugem, ampak so v prvem območju. In to se mi zdi, da bo vsak tudi v državnem zboru razumel, da se mi za eno pravo pošteno stvar borimo. In jaz mislim, da tukaj bi morali imeti na konc uspeh, da se lahko celo ne zmanjša tudi tisto prvo območje ne na račun določenih skalnatih območij, ki jih seveda v resnic ne koristijo v tem smislu, da so lahko prav gospodarsko izkoriščene, tako kot so planine pa gozdovi. Samo to sem hotel še dodati, da ni, so šanse, da se to z eno dobro voljo tudi s strani javnega zavoda TNP in države uredijo. Če je volja, spremimbo zakona seveda. Hvala. Tako je volja in tudi pot. Zdaj smo mi zaključili drugi krok razprave, samo bi še vseglih dal vede direktorju besedo, ker želi
Ja, hvala, gospod župan. Jaz moram reči, da seveda, koliko te stvari tudi spremljam, jaz sem se že Pavlom pogovarjal, nič novega nisem slišal. In te stvari tudi poznam, jih pa seveda tudi doživljam v širšem kontekstu, ker vam moram reči, da ena od pripomb, ki smo jih dobili, je bila, da je absolutno za nič ta načrt upravljanja, zaradi tega, ker govori samo o trajnostnem razvoju, medtem ko pa naravarstveno je pa prešibek. Da je tam namenjeno človeku ne vem koliko strani, da naravi pa sam tok. Ne? In seveda, vidite, to vam hočem samo malo ilustrirati, da kak so te stvari, ko jih pol na širši ravni so seveda zelo so še druga mnenja, ne? In da je premalo stroke, ne vem kaj. Ne. Skratka, vedno je zakon kompromis tistega trenutka, takrat, ko je sprejet. In takrat, da so zaprli ta zakon, kar ste bili, veste tudi, kaj je bilo. In zaradi tega jaz tudi mislim, da je, kar je bilo v njih kompromisov in pa kravih kopči, se nam to se zdaj maščuje. Tudi, če pogledamo potem, Triglavski narodni park je 4% slovenskega ozemlja. Ne? In zdaj, ko jaz gledam pripombe, ne, je večina pripomb na 2% ali pa 3% parka. To se, ne, na mehnem območju. In dejansko tista zelo velika naravarstvena vrednost je v tisti, kaj rečemo, divjini. Ne, in tukaj, če gremo gledati potem, kot je Joža rekel, ne, so dejansko nelogično, da recimo vrh Črne pastije v drugem območju, območje od Rombona do Mangarta v drugem območju, Loška stena, ko je na najbolj divjih stvari, je v drugem območju, ne, Fužnarske planine so v prvem območju. Ne. Jaz seveda znam razložiti, zakaj je do tega kompromisa takrat prišlo, ampak sam logično pa to ni. A ne? In zaradi tega ima seveda tle, če bi gospodarski del Bohinja bil vsaj v drugem območju, pa kakšen del tudi v tretjem, bi v bistvu se tle ne bi imeli kaj pogovarjati o teh stvarih. Zato, ker tistih 67 omejitev, ko jih Pavel omenja, To so dejansko v prvem in drugem območju. Ne? In zdaj, če so te meje, če so te omejitve v območju, ki je gospodarsko aktivno, pomeni to dvoje. Ne? Ali ovira, ali pa recimo, lahko je pa to v cilju parka, da imaš ti recimo Fužnarske planine v prvem območju in je cilj parka, da se opustijo in da gre to v divino. To je vse vamo. Ampak če gremo gledati tudi razprave in pa tudi konc konca kulturo in to sploh ni, je namen, da planine ostanejo žive. Kar pomeni, da in zaradi tega je bil takrat, je bila narejena tist kompromis, da planine so v tem strogem varstvu in so potem za planine izjeme. Ampak seveda ti ne moreš življenje urejati s tistimi izjemami. In zato imamo mi, tudi če gremo pogledati recimo ta visoke planine na Tolminskem, so vse v drugem območju, nima težav z dostopom in tako naprej. Ne? Tako da je to gotov, je ena reč, ki... ampak zdaj seveda gledaš je to, za vas je to ključen problem, za območje celega parka je pa to tudi prostorsko in tako, ne vem, in je seveda zelo nesorazmerna zadeva. Ne. No in, ampak to je dejansko zadeva, ki se jo z načrtom upravljanja ne da rešiti. Ne. In tukaj se mi zdi tudi zdaj pošteno, da se to reče, da ni takole, kakor je bilo na teh razpravah, vse bomo že, pa pol prelagaš za naprej. Ne. Druga stvar, ko pa je, je pa tudi že je pa v sedanjem zakonu, že, kot je gospod Travn rekel, je že ta možnost, ko piše, da v 5 letih od uveljavitve načrta upravljanja se preverja, ali so cilji in je potem pot not v zakonu, da se lahko te meje spreminjajo. Zdaj, to je seveda, čas teče, ne? Mi smo brez načrta upravljanja, zdaj bomo čakali za spet 5 let ali kako zdaj te stvari, to je zdaj stvar potem debate. Drugo je, kar se tiče financiranja, a ne, je tako, da jaz se zelo strinjam s tem in moram reči, da pač
da tukaj so, so bili res skozi napori tudi moj predhodnik in kot da recimo bi bile večje prioritete pri proračunu. Ampak verjemite mi, da te zadeve so izjemno težke debate, zato ker se osnovni razrez proračuna naredi že na vladi po resorjih in tam ponovno resor okolja že šibko potegne. A ne? In, je, in zato, zato jaz mislim, tle bom še enkrat ponovil, kar sem prvič rekel, da za te stvari je treba to prioriteto tudi preko poslancev, ki konc koncev tudi pri rebalansu lahko te naredijo korekture za te stvari, kjer recimo ker, ker vlada, vlada pač ne sprejme take odločitve. Ne? In tukaj jaz sicer seveda kritiko sprejemam, da, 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 je bilo, da nismo bili uspešni, ne pa to, da smo premalo za to naredili, ker vem, koliko smo se prizadevali, da bi ta razširila ramena. In zato tukaj tudi mislim, da pri teh stvarih preko, preko sodelovanja s poslanci in, in pa recimo tudi s temi raznimi oblikami izražanja mnenja do vlade, da se recimo ta financiranje, ker če rečemo, da je Narodni park naša zlatnina, ne, jo niti, niti drgnemo. Ne, ne. Potem, ja, je pa tako, ne, moramo pa tle biti toliko taktični, zato ker zdaj se pa tudi že pojavljajo ene ideje, pravijo, ljudje so nezadovoljni s parkom, zakon je slab, načrt upravljanja je slab, javni zavod je slab, pravzaprav mi sploh nič od tega ne rabimo. A ne? Tako da, in vseh problemov bi se rešil s tem, da, da pač v bistvu vse skupaj razpustimo. A ne? In, in, in tudi, vse kaj se konc konca, to je pa res, s tem pa bi vse probleme rešili. Ne? Tako da tukaj, upam, da se s tem čisto ne strinjate, ne? Da to je tudi ena taka, taka ena od možnosti. Zdaj, kar se tiče omejitev, a ne? Omejitev jaz vidim, da tle so zlasti te, kar imate, recimo res te omejitve so posledica veliko teh te conacije. Ne? Ker recimo tretje območje ima razmeroma mal omejitev, medtem ko so omejitve v prvem in drugem območju so pa, so pa veliko bolj bistvene. In zdaj še mogoče na tisto vprašanje za področje C. Vidite, mi smo zdaj v ta predlog načrta upravljanja, ki je seveda gradivo, a ne, smo napisali tist, kjer vemo, da je kakšen denar. In teh 90 evrov in to, to so približno tudi, če bi pa šli nazaj pogledati vire financiranja, je dejansko koliko recimo naši ljudje na tem delajo, bom rekel tako, ker je to financiranje parka v bistvu. Ne. Drugač pa zdaj, ker je tudi podobno, kot, gre, kot so šle te predstavitve po občinah, gre pa tudi po resorjih. In zdaj recimo vem, da kultura bo en del sredstva že namenja recimo za in bo to pol noter, ampak, ampak mi nismo mogli napisati drugim resorjem, kaj naj oni noter dajo MGRT in pa tele, kar so, da na te vsebine, kjer so druga ministrstva pristojna, ker meni se je zdel velikrat, sem rekel, pa zakaj mora biti načrt enega narodnega parka vladna uredba, ne? Zakaj? Ja, zaradi tega, da lahko veže tudi druga ministrstva. In tukaj gre bolj za to logiko, da se zdaj druga ministrstva tudi not najdejo in uvežejo, da sodelujejo s svojimi sredstvi. In, in zdaj, zato se bo v tem delu, kolikor se bo zdaj tudi sredstvi dopolnjevali, nekaj, nekaj je že bilo. Po drugi strani pa tako, ne, to smo na Bovški strani videli, kjer je razvojna agencija Posoški razvojni center, so takoj videli v tehle, ravno v teh točkah PC-jo, tiste možnosti, da integralne projekte not pripeljajo na, to, na te vsebine. In potem seveda tudi pridejo tiste sredstva. Seveda pa jasno je pa, da s tem, kar tam noter zdaj le piše, nič ne liše kaj druzga, neko, kar nič, tudi druge. Samo zato so pa vsebine ostale, tukaj je pa, in zato tudi recimo, ko ste gledali zdaj te pripombe, tudi ište tudi te razvojne ideje in vsebine, ki jih imate, kako jih v bistvu navezati na te vsebine, ker gledajte, ko vi kandidirate za sredstva, posod tam piše, kje so strateški dokumenti in tam se lahko sklicuješ na, na to. Ne? Tako da, da to je, kar se tega tiče. Potem pa ja,
Ja, drugače, jaz ne vem, no, jaz sem seveda ta, jaz sem že tako po naravi taka, ne, da se mi zdi, da ta pogovor, če tle ostavimo, pa seveda lahko gremo, spokamo vsi skupaj. Ne, in se mi zdi, da moramo tle pritiskati skupno na vse te stvari, ko mislimo, da jih je res treba spremeniti in popraviti. Drugače pa tako, ne, tle, ko pa, kjer pa skup živimo, pa iz tega, kar imamo s temi kartami, ko jih imamo v rokah, pač tudi kakšno igro zaigrati. Ne. In zato je še enkrat rečem, jaz vidim tle, zdaj Bohinjka je ena taka priložnost, da bo tudi park bolj prisoten tle in službami, medtem ko drug objekt je pa sploh vam domačinom namenjen na razpolago, ne, in tukaj išče razvojne priložnosti tudi. Ne. Hvala lepa. S tem smo zaključili razprave. Mogoče ob koncu se možno par misli še. To, kar je izpostavil gospod vede direktorja, park je kvaliteta. Seveda je kvaliteta. Tudi park je nacionalna svetinja in nihče ne govori o tem, da smo proti parku. Mislim, da je stališče Bohincev, da so ponosni, da bi živeli pred parkom, ne v parku. Tako da tukaj jaz ne vidim nobenih problemov. Je pa res nekaj, ne? Država si lahko privošči takšen park, kot ga lahko vzdržuje. Se pravi, če ni sredstv, če ni razvojnih projektov, potem je to mrtvo. Operacije sicer uspevajo, pacijenti so pa skozi bolj mrtvi. In mislim, da še enkrat podarjam, toliko, kolikor bo sredstv, tak park in domačini upravičeno pričakujejo prednosti, ne slabosti, ampak prednosti. 33 let že poslušamo to. A ne? Na prste ene roke lahko naštejem, kaj je bilo strani parka dobrega za domačine. In ljudje so se naveličali. Prej je bilo rečeno nekaj kar tako. Ne, današnja seja je pravi čas, zato da upozorimo na vse te stvari, ki se dogajajo in ki lahko prinesejo neslutene posledice konc koncev. Bistveno težje se bo potem oglašati, ko bo enkrat upravljavski načrt sprejet. To je avtomatizem, šlo bo na vlado, sprejet bo in potem, kaj bomo ustavno napadali upravljavski načrt. Mislim, to je absurd. A veste, včasih imamo občutek, kakor da država diktira. Mi smo nevedeno bili seznanjeni s tem, da je Bohinjsko jezero referenčno jezero. Sprejeli so neko uredbo, noč se zavedel Bohinjsko jezero kot referenčno in mi smo dobili odločbo za rušenje treh pomolov. Zdaj se gremo naslednji teden dogovarjati, da jim končno razložimo, da so lahko nekateri deli jezera referenčni, ne more biti pa celo jezero, ne, ker skratka lahko se v prihodnosti celo zgodi, da bo tam prepovedano kopanje. Teh pet let, ta doba je narejena tako, da se iz tretjega lahko vrne v drugo, iz drugega v prvo. Kontra... Sam razmerim. Lahko, ja, v redu. Zato po temu, kar sem jaz videl na upravljavskem načrtu, pa vse te navedbe, ki so, kaže na to, da so bolj težne proti temu, da se širi prvo območje, drugo območje, na račun tretjega območja. In to ni sprejemljivo za naše ljudi. Ali bomo s časom res malo živeli v divini. Jaz si pač ne želim živeti v divini, spoštujem divino, prav je, da je nekje na tistih območjih, ker so elementi divine, naj bo, tako ste sami ugotovili na Črni prsti, ne vem zakaj, ni v prvem varstvenem območju, Rauharska planina, ki je izjemna planina. Ne? Ampak takrat se je pač tako delalo in jaz moram reči, da sem bil član tiste komisije, ki je pripravljala zakon. Edini od vseh ostalih, sem bil čist pri vseh zadevah, miro rečeno, utišan. Nič se ni dalo, nič, kakor je bilo nekaj za človeka, ker park brez človeka je nič, to si zapomnite. In kakor je bilo nekaj dobro za človeka, se ni dalo. In Bohinjci bi mogli biti ponosen na park. In bomo, če bomo dosegali te cilje, so se danes v razpravi pokazali. In s tem gremo naprej. Zdaj bi pa jaz pripravil sklepe, ker je zdaj bilo pa... Kup stvari pa vas prosim, bomo vsakmo sklepu posebej glasovali. Zato, da se bo vedelo, kaj bomo zglasovali. Zdaj, če se predlagatelj Travan strinja, bi jaz tlele del njegovega predloga združil v tistem delu, ki govori, da... Kako to piše? Da se umakne, a ne?
ker imamo isto stvar tudi pri samo predlogu, bi jaz to združil, no, pa bi pa naprej nadaljeval z naslednjim. Prvi sklep bi bil, komisija oziroma občinski svet občine Bohinj zahteva, da se umakne sprejem načrta upravljanja Triglavskega narodnega parka zaradi neskladja med ukrepi v načrtu upravljanja in zagotavljanju finančnih sredstev, dokler se ta sredstva ne zagotovijo na nivoju Republike Slovenije, zaradi poseganja v izvirne pristojnosti občine ter neusklajenih vsebin načrta upravljanja z lokalno skupnostjo in lastniki zemljišč. Ste razumeli? To je prvi sklep. Tle sem povzel prvi stavek vašega sklepa. Ja, sam jaz si predstavljam, da posebej pozovemo svet. To bo pa ja, bomo še kaj. Okay. A ste razumeli zdaj ta sklep? Ja. Dajem na glasovanje. Ja, dajem na glasovanje. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Zdaj dajem pa naslednji sklep. Občinski svet občine Bohinj poziva, da se opravi ponovno posvetovanje oziroma pogovore z lokalno skupnostjo in prebivalci. In pa naprej še občinski svet občine Bohinj predlaga, da oziroma poziva svet TNP-ja naj predlaga spremembo zakona o Triglavskem narodnem parku. Kdo je za ta sklep? A kdo proti? Ugotavljam, da je sprejet. Zdaj pa še ta zadnjega, oziroma pred ta zadnjega, ker imam še enega. Zdaj se mi smiselno, da tudi ta sklep sprejmemo, statutarno pravne komisije, to mi je neko bliz. Občinski svet občine Bohinj poziva na mnenje statutarno pravne komisije občinskega sveta občine Bohinj, posreduje službi vlade Republike Slovenije za zakonodajo, ki skrbi za ustavnost in zakonitost, za pravno sistemsko skladnost in za nomotehnično pravilnost pri pripravi zakonov in drugih predpisov Republike Slovenije. Kdo je za ta sklep? Pa še na konc, občinski svet občine Bohinj soglaša, da občina Bohinj pripravi predlog sprememb in dopolnitev zakona o Triglavskem narodnem parku, ga pošle v usklajevanje ostalim parkovnim občinam in sproži postopek na nivoju države. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da so vsi sklepi soglasno sprejeti. Hvala lepa, se pravi, enotnost Bohincev se je izkazala, kar si posebej štejem v čast, da smo vsi za. Hvala. Gospodo, vede, direktorju hvala za čas in pa za... Jaz sem tudi zahvaljujem. Zdaj imam sicer sam en pomislek, ko mogoče, če pred zadnjem... Če lahko sem pred zadnjem delu, mislim, tistem sklepu toliko preverite, glede na postopek, zdaj ali lahko ona služba vlade pač kar, bi rekel, neka delavna gradiva poročuje ali kaj taga. Mislim, to sam toliko preverite, ne, ja, drugač ni. In se vam zahvaljujem. Zdaj ne vem pa, v kakšni vlogi in kako smo na srednji sreča. Ja. Jaz upam, da v vlogi direktorja Triglavskega narodnega parka. Župan, pred ta zadnjem sklepa se tam na svet Triglavskega parka ne bo poslal. Ja, vse, tudi na vlado in na... Če jaz prav razumem, ta prv... ...od predstavnika, ne, dajemo svoje pripombe, da je v bistvu pripombe sveta, ker smo mi dva zdaj... Ja, ja, vseko dobro, ja. Ja, pa še direktor ne to pove, ne? Ker bo to tudi radno romal na park, ne? Smo pri drugi točki dnevnega reda, imenovanje ravnatelja na osnovne šole dr. Janeza Mencingerja. Da se izlučam, kako je točke. Ja, hvala. Imenovanje ravnatelja na osnovne šole dr. Janeza Mencingerja, mnenje lokalne skupnosti o kandidati, ki izpolnjujejo pogoje. Prosil bi gospoda Mirka Jeršiča, člana Komisije za mandatno vprašanje volitve imenovanja, ki je vodil komisijo po pooblastilu, da poda stališče. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja se je sestala dne 23. februarja in poslušala tri kandidatke, ki so izpolnjevale pogoje za kandidaturo za ravnatelja v osnovni šoli. Po zaslišanju vseh treh, po predstavitvi programa in kratkem zaslišanju smo sprejeli sledeči sklep. Občinski svet občine Bohinj daje pozitivno mnenje k imenovanju Vesne Arhe Reka 19 Bohinjska Bistrica za ravnateljica osnovne šole dr. Janez Mencingerja Bohinjska Bistrica z obrazložitvijo. Kandidatka Vesna Arhe je predstavila najbolj kvalitetno vizijo in program dela, ter kot prebivalka občine Bohinj dobro pozna prednosti in slabosti kraja, kar bo s
kar bo pri svojem delu lahko s pridom uporabila. S svojim znanjem in izkušnjami je primerna kandidatka za ravnateljico osnovne šole dr. Janeza Mincigerja Bohinjska Bistrica. Osnovna šola Bohinjska Bistrica. Hvala lepa, komisija za negospodarske dejavnosti, gospa predsednica se je upravičila. Komisija je sprejela sklep. Komisija za negospodarske dejavnosti na podlagi predstavljenih programov, vizije dela in rezultatov tajnega glasovanja meni, da je Vesna Arh najprimernejša kandidatka za ravnateljico osnovne šole dr. Janeza Mincingerja Bohinjska Bistrica. Odpiram krog prijav za razpravo. Želi kdo na to razpravljati? Če ni, zapiram razpravo. Prosim. Komisija za, za se prav volitev imenovanja je tukaj bila vse tri kandidatke in so potem nastopile in svoje videnja prihodnosti in jaz sem rekel, dobro, drugače se ne bom oglašal, ampak kot ravnatelj, ne, ki sem bil zadnji pred prihodom ravnateljice gospe Mojce Rozman. Lahko rečem, sem zelo natančno poslušal te predstavitve in bi rekel tole samo, da se mi zdi, da recimo, ko sem se mimo osnovne šole vozil ali pa časih šel tja, sem videl en tak, rekel, velik napredek v tem času, odkar sem jaz zapustil šolo in odkar jo je prevzela Mojca Rozman. In sicer v tem smislu, da je bilo zelo dobro sodelovanje med občino, ki se je na konci skazalo v praktično prenovljeni osnovni šoli, a ne izolacija, to je nazimej. Druga stvar je pa kako, a ne, ko opazuješ otroke in kako šola diha, bi pa lahko tudi rekel, da sem pozitivno, a ne, presenečen. In mislim, da je, da je saj za to obdobje do zdaj ravnateljsko, kakor ga je opravila gospa Mojca Rozman, je opravila zelo dobro. In se mi zdi, da v tem primeru je potrebno tudi to povedati, ker sem tam seveda videl potem tudi različna, a ne razmišljenja druga. Tudi pri predstavitvi moram reči, da kot ravnatelj, ki sem res delal v tem poslu, rečem, da je to zelo, rekel, obsežne naloge ima ravnatelj in da mora zelo dobro poznati zakonodajo. In mora se prav to že od začetka biti pripravljen, da na tem temelju gradi, ker če tega ni, potem zelo težko prav vodi. Še tako, kljub temu poznavanju, se je včasih zgodilo, da smo morali recimo kakšno vprašanje dati na ministrstvo. Zaradi tega, ker pa ne bi rad, ne, ker to je precej res osebno odločanje, kjer mora pravzaprav vsak čisto se odločiti, ali podpira to izbiro ali ne, predlagam, da se o tem glasuje tajno. In prosim, če se to da na glasovanje, tako da se bo zaradi demokratične procedure, da se bo res lahko vsakdo popolnoma sama, ne, ker ste otroke, imate veliko med vami otroke v šoli in se ga njega osebno tiče in prihodnosti teh otrok, kako bodo to osnovna šola, a ne, živelo v tej osnovni šoli. Zato se mi zdi, da je to pravi predlog, tako da lahko, ne noč več razpravljam, ampak da lahko se vsak popolnoma demokratično svoje odloči, kako bo glasoval. Zato predlagam tajno glasovanje. Gospod Travan.
Hvala lepa, predsedujoči. Mi v naši listi smo se pogovarjali, ker smo že pred sejo vedeli, nas je gospod Svetek obvestil, da bo predlagal ta predlog in na podlagi 46. člena poslovnika lahko s tajnim glasovanjem svet odloča, če tako sklene pred odločanjem o posamezni zadevi oziroma vprašanju, torej bomo o tem glasovali, ampak pomembno je to, predlog za tajno glasovanje lahko da župan ali najmanj ena četrtina vseh članov sveta, zato smo se mi odločili, da celotna lista podpre ta predlog, tako da je ta kvota izpolnjena četrtine in zdaj moramo o tem glasovati, a bo tajno ali bo. V redu, najprej bomo glasovali, ali bomo glasovali tajno, ali bomo glasovali javno. Dajem predlog na glasovanje. Kdo je za to, da se glasuje tajno? Sedaj, kdo je proti? Sedem, predlog ni izglasovan. Ne, ne bi bilo. Gospod Svetek, predlog ni bil izglasovan. Nimate besede in niste izglasovali. Sedem je. Proceduralno, prosim. Po poslovniku je dovolj, če štirje člani občinskega sveta glasujejo za tajno glasovanje. Zdaj je pa celo sedem glasovano. Ne. Štirje morajo biti, da se glasuje v predlogu, no prosim. Ja. Pa ne moreš na ta način blokirati predloga, gospod da... Gospod Svetek, ena četrtina svetnikov lahko da predlog za tajno glasovanje. To je bilo narejeno. Potem se pa glasuje o predlogu in predlog je bil 7-7, kar pomeni ni večine. In s tem smo to zaključili in glasujemo o predlogu sklepa, ki ga bom zdaj jaz prebral. Ja, lahko samo še proceduralno rečem. Vse ste še bil proceduralno. Ja, še enkrat. Ker zaradi razumivanja. To je določba v poslovniku, ki ne določa še enkrat glasovanja, ampak ne, samo gospod, pomeni, če je dovolj, če je izpolnjena kvota štirih svetnikov, ki podpirajo tajno glasovanje, se mora to brez glasovanja izvesti. Prosim, to ni res. Poslovnik piše, da se v predlogu glasuje in v predlogu ste glasovali in izglasovali ste javno glasovanje. In zdaj s tem, prosim, proceduralno. Župan je zadolžen v času seje, da razlaga poslovnik, tako je po statutu. V času, ko pa ni seje, je pa statutarno pravna komisija, pa se bom vsem drznil reči, ampak dejstvo je, ko to natančno prebereš, 46. člen, poslovnik, 46. člen, ja. Ja, občinski svet praviloma odloča z javnim glasovanjem, drugi odstavek, s tajnim glasovanjem lahko svet odloča, če tako sklene pred odločenjem in to je bilo glasovanje o 7-7, ne? O posamezni zadevi oziroma vprašanju. Predlog, ki pa je bil za tajno glasovanje, lahko da župan ali najmanj ena četrtina vseh članov sveta. To pa je ni avtomatizma, ampak je bil predlog 7-7, ker je bil predlog in je bilo neodločeno, se pravi ni sprejet. Ko natančno človek prebere, pol to vidi. S tem zaključujem spravo, prihajamo na sklepanje, predlagam, da občinski svet sprejme sklepe. Občinski svet občine Bohinj daje pozitivno mnenje k imenovanju Vesne Arh, je reka 19 Bohinjska Bistrica za ravnateljico osnovne šole dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica z naslednjo obrazložitvijo. Kandidatka Vesna Arh je predstavila najbolj kvalitetno vizijo in program dela ter kot prebivalka občine Bohinj dobro pozna prednosti in slabosti kraja, kar bo pri svojem delu lahko s pridom uporabila. S svojim znanjem in izkušnjami je primerna kandidatka za ravnateljico osnovne šole dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica. Občinski svet občine Bohinj poziva predstavnike občine Bohinj v svetu javnega zavoda osnovne šole dr. Janeza Mencingerja, da pri glasovanju upoštevajo odločitve občinskega sveta občine Bohinj in po občinski svet občine Bohinj predlaga članom javnega zavoda osnovne šole dr. Janeza Mencingerja, da glasuje v skladu z mnenji, ki so jih podali učiteljski zbor, vzgojiteljski zbor in svet staršev. Kdo je za predlagan sklep? Kdo je bil ta prvi? Gospod Medja. Torej, zagotov je, zagotov je, da sem pravzaprav med tukaj prisotnimi najbolj, verjetno najbolj direktno vključen v
ta zavod, naj pojasnim, vsi tri otroci zdaj obiskujejo ta zavod, dva osnovna šola, en vrtec, žena je zaposlena v osnovni šoli, sam pa glede na to, da je žena v času roditeljskih sestankov in govorilnih ur na drugi strani katedra kot starši, sem jaz smeraj prisoten na vseh teh srečanjih na strani staršev. Dejstvo je, da so vse tri prebivalke Bohinje, vse tri kandidatke prebivalke Bohinje, tako da v bistvu s tem ena nima prednosti pred drugo. Sam nisem sodeloval na teh predstavitvah, sem jih pa podrobno prebral in mislim, da imajo vse zelo dobre programe, težko bi kakšno preferil. Tudi dve od treh zelo dobro osebno poznam, tudi dosedanji model, dosedanje ravnateljce nikaj učitati. Se bom pa glasovanje vzdržal, predvsem zaradi tega, ker je žena zaposlena v zavodu in ne želim, da če bi glasoval napačno, da pride kasneje do kakšnega šikaniranja. Hvala. Hvala. Zdaj je še gospod Menzger. Ja, tudi jaz se bom glasovanja vzdržal. Tudi jaz mislim, da v šoli se trenutno dela dobro. Je pa šola eden večjih poslovnih partnerjev Žični Cvogu in se mi ne zdi primerno, da se jaz do tega opredeljujem. Hvala. Jaz bom glasovala za. Rada bi povedala, da smo se v naši skupini odločili, da vsak glasuje izključno po svoji volji, se pravi po njegovem prepričanju in jaz bom rekla, mene je najbolj prepričala predstavitev gospe Vesne in sicer zdi se mi zelo ambiciozna, sodeluje, v bistvu je naravnana v razvoj naših otrok. Tudi sama imam še vedno enega otroka v osnovni šoli in se mi zdi izredno pomembno, da se naši otroci pripravijo na svet, v katerega vstopajo. In to, da je gospa Vesna deluje zunaj Bohinja, vidim kot eno veliko prednost, ker ima pogled tudi v različne druge prakse, kar se mi zdi, da je zelo pomembno, da tudi pride v Bohinj in v našo šolo. Hvala. Hvala, gospod Franič. Jaz bi pa tudi obrazložil svoj glas. To pa kako poteka samo glasovanje potem na svetu zavoda? Trije predstavniki so iz občine, trije predstavniki so iz sveta staršev in pa pet predstavnikov je samih predstavnikov zavoda. To so učitelji in vzgojitelji. Mi dajemo predlog tem trem predstavnikom, ki izhajajo iz sveta občine. S tem, da to glasovanje tam poteka tajno. Oni se bojo še vse sami odločili, kako bojo glasovali. Največ predstavnikov je pa tle šole in tle se mi zdi, da je to minimalno, da jih je vsaj pet. Zakon je tako določen, jaz bi dal raj še več. Zakaj? Ker samo oni poznajo, kakšno je delo na šoli, oni sodelujo vsakodnevno z ravnateljem na vseh ravneh in oni tudi sami delajo z otroci. Zato se bom tudi jaz vzdržal mojega glasovanja, ker se mi zdi, da moje glasovanje tle nima takega teže, v bistvu nekako ne rečem. Zato se bom pač vzdržal. Dobar, s tem. Svoj glas. Gledajte, jaz sem v precepu, moram reči. V hudem osebnem kaj ne naredim. Po eni strani imam podatek, da je dosedanja ravnateljica Mojca, gospa Mojca Rozman, v vseh teh letih do zdaj prejela najvišjo oceno odlično za svoje delovanje, ker vsako leto zaposleni ocenjujejo ravnatelja. In tako, da jaz bom enako naredil in se bom glasovanje vzdržal. Hvala, gospod Ravn. Hvala lepa. Meni se zdi pomembno, da obrazložim svoj glas, predvsem zato, ker je občina Bohinj in jaz sem član občinskega sveta, ustanovitelj tega javnega zavoda. Jaz sem si pogledal, prebral in bil tudi prisoten na vseh predstavitvah in sem svoj glas enkrat že obrazložil na komisiji za mandatno, ampak se mi zdi pomembno, da tudi ostali slišijo. Jaz bom glasoval za ta predlog, za Vesno Arh. Zakaj? Zaradi tega, ker je predstavlja najbolj ambiciozen program, ker prihaja z ene najboljših gimnazij v Sloveniji in ni prav nič narobe, tudi sam sem kandidiral za župana in glede na to, da nisem ves čas tukaj v Bohinju gor rastu, je mogoče kakšen pogled od zunaj, ki ga gospa Arh prenaša, izjemno dobrodošel.
Mi bomo sklepali o njej za naslednjih, dajali o njej mnenje za naslednjih 5 let. Nič ni usodnega. Jaz verjamem, glede na njen program, ki je zelo operativen, je zelo merljiv in zelo ambiciozen, bomo lahko po 5 letih zelo jasno povedali, ali je bila uspešna ali ne bo uspešna. Glede na to, koliko sem imel možnosti sodelovati na komisiji, s njo se mi zdi, da bo uspešna, sej ve, kdaj mora zaostriti in kdaj mora sprejemati kompromise. Učitki, da prihaja iz srednje šole, se mi zdijo neutemeljeni. Danes osnovna šola ni več to, kar je včasih bila. Danes več kot 90% slovenskih otrok že zaključi srednjo šolo in to pomeni, da prihaja iz srednje šole na osnovno šolo, če bo jo seveda svet imenoval, je lahko kvečemu prednost, se bo lahko bohinjske otroke v tej relativno zaprti, še vedno zaprti dolini lahko bolje pripravlja za vstop na trg delovne sile oziroma v srednjo šolo. Se mi zdi pa še ena stvar zelo pomembna, da jo poudarim. Ne glede na to, da prihaja, da je kolegica, da je funkcionarka iz konkurenčne liste, se mi zdi in da se tudi večkrat javno ne strinjava, tudi po Bohinjskih novicah, da ima včasih kaj čez mene zareči, je seveda to včasih težko. Ampak jaz to razumem kot del demokratičnega dialoga, neke pluralnosti, da imamo različna mnenja in če smo se odločili, da bomo delali za skupno dobro Bohinja, potem je treba ta političen del dati v tem primeru stran, pogledati kandidatko ne glede na to, kje je kandidirala, kako je bila izvoljena, ne glede na to, da se verjetno v svetu v naslednjih 3 letih še večkrat ne bova strinjala, ampak če pogledam njo glede na izkušnje, glede na program, ambicioznost in seveda tudi na osebno integriteto, ko vendarle vedno naredi tisto saj za enkrat, kar misli in upam, da ne bom razočaran, bom glasoval za Vesno Arh. Hvala lepa. Hvala, gospod Zalokar. Ja, jaz tudi obrazložil svoj glas, čeprav sem mislil, da ne bom o tem neč debatiral, ampak poglejte, jaz tudi poznam vse 3 kandidatke, zato smo se dobro zastopili, ampak mi smo svetniki občine Bohinj, moramo se pač odločiti, ne, zdaj če mi pa nekaj ni všeč, ah, pa zdaj jaz tudi temu nam glasoval, samo jaz moram tudi v nekaj glasovati, se je težko odločiti, ne, ni zdaj potrebe, pač 3 kandidate so, jaz spoštujem mnenje komisije, komisija se je tako odločila, jaz se s tem strinjam in jaz bom glasoval, ne pa zdaj zaradi tega, ki enega poznam v šoli, pa imam 2 otroka že v šoli, bom pa vzdržal se glasovanje, pač treba se tudi te odgovornosti držati in jaz bom glasoval za Vesno Arh. Dobar, s tem smo zaključili obrazložitve glasov, prehajamo na glasovanje. Sklep sem prebral, da bom ga še enkrat o njem glasujte. Kdo je za predlagani sklep? Kdo je proti? Nihče, ugotavljam, da je sklep sprejet. Smo pri točki 3, program dela razvojne Zgornje Gorenjske za leto 2015 s finančnim načrtom. Prosil bi gospoda Ščavniča, da če poda obrazložitev. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem prisotnim. V svojem kratkem uvodu bom najprej opisal proces nastajanja programa dela in finančnega načrta, njegovo strukturo ter dodal še kratek opis programov, za katere se je odločila občina Bohinj za izvajanje v letu 2015. Torej, program dela začne nastajati sredi poletja, prvič ga predstavimo septembra ali oktobra občinskim upravam kot idejni nabor idejnih projektov. Občinske uprave uskladijo svoje interese in zmožnosti glede na finance in se odločajo nekje do novembra, decembra, katere programe lahko financirajo, za katere so se odločile, tako da dobimo v konec decembra vse potrebne elemente, zato da lahko program sestavimo. V programu najprej odloča svet zavoda. Ta
preveri, ali je skladen z poslanstvom zavoda, z njegovimi nameni in ali so projekti in aktivnosti navedeni v programu razvojno naravnani. Naslednji korak je sprejemanje po občinskih svetih. Občinski sveti praviloma odločajo o programih, ki so že vsebovani v proračunu, vendar to ne pomeni, da ne morejo, da ne zmorejo spreminjati programa, lahko bodi si dodajo še kakšno aktivnost ali pa izuzamejo. Tako da odločanje ni zgolj formalnost, vendar je predstavitev programa namenjena tudi konsistentnosti dela zavoda, namreč vsebuje tudi finančni program, kar pomeni, ne govori samo v enem naročniku, eni občini, ampak v sedmih občinah, medtem ko se z ostalimi naročniki drugače usklajujemo. Namreč v programu so tudi projekti, v katerih naročniki so druge občine ali celo druge države. S tistimi se pogovarjamo drugače, vendar na koncu so del programa in morajo ravno tako izkazati razvojno naravnanost in interesantnost za območje, za katerega se izvajajo. Po odloku ustanovitvi o programu sprejemajo sklepe vse občine ustanoviteljice, čeprav ste ustanoviteljice samo 4 od 7 zgornjegorenjskih občin, je program pripravljen tako, kot da bi bila ustanoviteljica vsaka občina, tako da vsaka zlahka razbere potem iz strukture, kaj je v programu za nje. Program je sestavljen iz uvodnega dela, v katerem so navedene zakonske podlage, strategija, poslanstvo in taktika za doseganje svojega poslanstva. Ta del se praviloma ne spreminja ali pa se med leti malo spreminja. Pač pa se več spreminja v srednji del, to je navedba vseh projektov, ki jih bomo izvajali oziroma za katere zdaj že vemo, da jih bomo izvajali. Razdeljena je po področjih, razvoj kadrov, gospodarstva, turizma, podeželja in posebej področje delovanja v sklopu območne razvojne agencije, to je Ragorje, in v sklopu regionalne razvojne agencije. Kajti Ragorje je pogodbeno vezan na regionalno razvojno agencijo, ki jo predstavlja mesto iz Kranja. Ves nabor projektov imate strnjeno na strani 40, kjer so projekti navedeni po imenu. Na levi strani je oznaka, iz katere lahko razberete in poiščete, kje v opisnem delu so ti programi navedeni oziroma aktivnosti in pa vrednosti programa po naročnikih. Se pravi, lahko razberete bruto vrednost vsakega programa oziroma projekta in koliko kateri od naročnikov sodeluje. V finančnem planu je potem projekcija bilance, primerjava z realizacijo predhodnega leta oziroma 2 let nazaj, oceno za predhodno leto in pa plan za naslednje leto. Te vrednosti so v neto vrednosti, ker je to projekcija bilance in na koncu predviden rezultat, torej razlika med prihodki in odhodki. Praviloma seveda moramo računati, da bo pozitivna razlika in razlika je vedno namenjena razvojnim nalogam. Ostanek, se pravi razlika, se ne deli med ustanoviteljice. O tem bomo več govorili verjetno na vaši naslednji seji, ko bom predstavil rezultate predhodnega leta. Tukaj samo v ilustracijo strukture tega programa. In tudi rezultati, se pravi poročilo o delu, ima podobno strukturo. Vedno sta obe tabela bruto vrednosti izvedenih programov oziroma v tem primeru nameravanih programov in projekcija bilance oziroma v primeru poročila bilanca. Zdaj, če se še ozremo na projekte, ki jih, za katere se je občina Bohinj odločila, splošna karakteristika teh projektov je, da so preizkušeni, torej se letos ne izvajajo prvič, ampak se izvajajo že 2 časa in pa, da v njih sodeluje več občin ali pa vse. Taki so programi z področja spodbujanja podjetništva, lokalnega podjetniškega centra, hišna imena, tukaj so se vsi župani odločili, da bodo podprli nadaljevanje projekta in vzdrževanje podatkovne baze in dopolnjevanje tam, kjer se je pojavil interes.
Vsi župani so se odločili, oziroma vse občinske uprave z župani so se odločile za podporo lokalni samooskrbi in pa nadaljevanju projekta sodelovanje pri koordinaciji županov. To je projekt, ki teče najdlje časa, več kot 10 let, in je omogočil, da je Zgornja Gorenjska bistveno bolje koordinirana kot preostala Gorenjska. Župani se na teh koordinacijah skupaj odločajo o aktivnostih in tudi o reševanju problemov, ki so vsem skupnim, in zato tudi na svetu regije nastopajo enotno, praviloma enotno. Med temi projekti je en nov, pri katerem sicer nastopajo vse občine, ga bomo pa letos prvič izvajali. To je projekt, ki je namenjen pomoči ljudem z težavami v duševnem zdravju. Res je, da smo za ta projekt dobili evropska sredstva v višini 95%, vendar se nismo odločili za projekt zato, ker smo dobili ta sredstva, ampak je bila že namera županov na prvi predstavitvi pred 2 letoma, da se gre v projekt, vendar ker je razmeroma drag, vredni 300 tisoč evrov, so pristali na to pod pogojem, da se pridobijo ta sredstva. Ker smo bili uspešni na prijavi, je ta projekt letos tudi vključen. Toliko za uvod, hvala lepa. Hvala lepa. Pred razpravo bi prosil stališče Komisije za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in infrastrukturo. Komisija o tem ni razpravljena. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo se je seznanila s programom dela razvojne agencije Zgornje Gorenjske za leto 2015 s finančnim načrtom. Hvala lepa. Komisija za turizem in kmetijstvo. Samo. Komisija za turizem in kmetijstvo predlaga, da se predlog nabora projektov razvojne agencije Zgornje Gorenjske predstavi v septembru na občinskih komisijah. In pa Komisija za turizem in kmetijstvo se je seznanila s programom dela razvojne agencije Zgornje Gorenjske za leto 2015 finančnim načrtom. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Travan, gospod Medja, še kdo? Prosim. Bom zelo kratek. Hvala lepa za to predstavitev, gospod direktor. Kot verjetno veste, ne, nismo pozabili, od zadnje seje ste mene izvolili za predstavnika občine v tej razvojni agenciji. Program je tak, kakršen je, in jaz verjamem, da bomo v tem času še ukrepili to sodelovanje z razvojno agencijo, ki vse, kot se zdi na program in glede na finančne rezultate in tudi na način organizacije, da je to javni zavod v primerjavi z kranjskim BSC-em, ki je DOO, to pomeni, da gre denar nazaj v razvoj, da bomo to sodelovanje samo ukrepili. Ne vas obvestim, da smo v tem, ravno v tem obdobju, v Bohinju postal je član sveta zavoda Ragorja, se pravi jaz, postal predsednik sveta razvojne agencije, in to se mi zdi še dodaten izziv tudi meni osebno in pa seveda tudi za občino Bohinj, da bomo ukrepili sodelovanje. Bi pa ob tem gospod župan in spoštovani svetniki dal še en predlog sklepa, kako bi lahko hitreje in bolj učinkovito prihajali do evropskega denarja. Vemo, da se odpira nova finančna perspektiva in da bomo v tem mandatu mogli marsikaj počrpati. Naj vam najprej povem, zakaj tak predlog sklepa, v katerem smo sklepali tudi na seji sveta Ragorja, prihaja nova direktiva, evropska direktiva, ki bo združevala del denarja iz socialnega sklada, kmetijskih sredstev in kohezijskih sredstev. Vse to pa se bo kanaliziralo prek tako imenovanih lokalnih akcijskih skupin. Zdajšnja naša lokalna akcijska skupina je tako imenovana Gorenjska košarica in je del BSC-ja Kranj. Nekateri od vas, posebej gospod Jerčič, ki je bil moj predhodnik, pa gospod župan, dobro veste, kakšno je stanje tam. In do evropskih sredstev bomo zagotovo lažje prihajali, če bomo ustanovili v okviru Ragorja svojo lokalno akcijsko skupino. In to pobudo smo zadnjič že sprejeli na seji sveta Ragorja, tako da občinskemu svetu predlagam sklep,
Občinski svet občine Bohinj se pridružuje pobudi sveta Ragor, da se zaradi lažjega črpanja evropskih sredstev v okviru Ragorja ustanovi lokalna akcijska skupina Zgornje Gorenjske in poziva ustanoviteljice oziroma članice Ragorja, torej druge občine, da se tej pobudi pridružijo. To je sklep, ki ga predlagam v svojem imenu in kot član, predstavnik Bohinja v svetu Ragorja. Hvala lepa. Gospod Medja. Hvala, gospod Ščaničar. V bistvu v zvezi s poročilom smo se že veliko pogovarjali na Komisiji za kmetijstvo in turizem. Pojasnili ste, da v bistvu občina Bohinj je v tem planu zastopana z manj projekti kot določene druge, recimo kot Kranjsko Gora, ko ste izpostavili, da je zelo veliko projektov, tudi samostojnih, občina Bohinj pa v bistvu se pojavlja zgolj bolj v teh skupnih projektih večjih občin. Mogoče, jaz poznam, da ste tudi zelo, zelo direktno vključeni v ta regionalni razvojni program Gorenjske za 2014-2020. Mogoče samo, če lahko ocenite, tudi v tem programu, ki je v katerem se predvideva ogromno enih sredstev evropskih, je pa za naslednjih 6 let, pa tudi nekako opažen, da te občine Bohinj kot samostojnih, kot, da se pojavlja kot samostojni projekti, ni zgolj v projektih, ki so za širše območje. A lahko to nekako ocenite, zakaj? Ja. Tako. Uradniki oziroma strokovni sodelavci občine Bohinj bolje poznajo, kako bo potekala ta realizacija teh programov. Namreč, vi ste rekli, da se bo razdelili veliko evropskega denarja, vendar v tem programu je samo navedeno, koliko bi kateri projekt oziroma aktivnost stal. Če se štejete vse vrednosti, pridete približno do 11-kratnika statistično razpoložljivih vrednosti. Torej, ta program je namenjen samo podlagi, formalni podlagi, če se bodo občine odločale za določene vsebine. Vse vsebine so vključene v tem programu. Težko bi si zamislil, katero vsebino, ki jo ni noter. Se pravi, nobena dodatna formalna podlaga ni več potrebna. Zato ne vidim nobenega primanjkljaja, če občina Bohinj ni v teh projektih, ker se niti ne vemo, kako se bo odločalo, kateri projekt bo dobil prednost. Odločalo se bo na nivoju kohezijske regije, torej celotne zahodne Slovenije, in bodo upoštevani samo veliki projekti, ne posamični projekti, ki so jih nekatere občine vključile. Namreč na poziv pripravljavca so se nekatere občine odzvale tako, da so enostavno pripisale noter svoj načrt razvojnih programov, skratka vključile vse, pod idejo, da je bolje, da škoditi ne more, torej lahko pa koristi. Zato ni samo občina Bohinj tista, ki nima veliko programov noter. Noter imajo veliko programov tiste občine, ki so se pač odločile za najlažjo pot, tako da so pripisale vse programe. Vendar nekatere občine pa so sodelovale v pripravi kompleksnejših programov, tudi občina Bohinj, tudi z TNP-jem smo in z Posoškim razvojnim centrom smo sodelovali pri pripravi integralnih projektov, od katerih pa ima občina Bohinj lahko največ. In tudi dogovorjenje je bilo na svetu regije, da se parkovne občine, potem ko bo program odobren, se stanejo in se dogovorijo, na kakšen način bodo izvajali pritiske, da bi se sredstva za integralne projekte na nivoju kohezijske regije odločile, pripisale oziroma pridobile. Jaz mislim, da je to isto. Dobro, s tem smo izčrpali razpravo. Drugi krog prijav za razprave. No, a se sprejavo, pa prosim. Lep pozdrav, direktor. Hvala za predstavitev. Vi vse le dobro predstavite sodelovanje Ragorja. Ampak jaz bi pa vse glih vprašal, glede na to, da sem bil 8 let tam, pa sem predlagal eno rešitev za to, kako bi vaše delovanje spravili bolj v javnost. Se pravi, sem predlagal, da bi se vi predstavili kot zavod,
Zgornje Gorenjske v naših Bohinjskih novicah, ne, pa zdaj je eno leto naokol, pa do tega ni prišlo, pa me zanima, kakšne so razlogi. Glede na to, da je bil podprt soglasno na temu. Hvala. Ja, to vse, kakor vzamem na svojo plečo, čeprav je do te odločitev prišlo premišljeno. Namreč mi v vsakem zaključenem projektu v občinskem glasilu občine, za katere se projekt izvaja, objavimo rezultate. Tako da bi težko rekel, da zavod ni viden. Res pa je, da se kot celota ni predstavil. In zato smo na zadnji seji sveta sklenili, da potem, ko bodo končane vse predstavitve na občinskih svetih, ko bomo imeli program potrjen, ker potrjenje je takrat, ko vse občine potrdijo, da skličemo tiskovno konferenco in povabimo pač vse zainteresirane medije in jim predstavimo ne samo program, ampak 15-letno delovanje zavoda, kajti letos bo 15 let, kar je bil ustanovljen. Hvala lepa, s tem smo zaključili. Ja, daj. Ja, tudi jaz bi se zahvalil gospodu Ščavničarju za predstavitev. Mi smo že včeraj na Komisiji za gospodarstvo in podjetništvo precej razpravljali tudi o tem načrtu in planu za 2015. Zdaj pojasneno je bilo, da se je, kot je povedal že gospod Medja, ne, to so večinoma, kamor se je prijavila občina Bohinj, so večinoma skupni projekti, ki ste jih vi pripravljali. Tako da jaz bi na tem mestu pozval občinsko upravo, da nekaj več napora vloži v iskanje nad idej in novih projektov, ki bi jih oni predlagali in se jih vključilo v okvir Ragorja in se na ta način pridobo sofinanciranje. Vi ste tudi rekel, da je to zaželeno, da tukaj ja, lahko precej pomagate in mislim, da bi bilo to smiselno. Hvala. Še kdo? Ni. Potem glasujemo. Sklep občinski svet občine Bohinj se seznanja s programom dela razvojne agencije Zgornje Gorenjske za leto 2015 s finančnim načrtom. Kdo je za? Do proti, ugotavljam, da je sprejet in pa občinski svet občine Bohinj se pridružuje pobudi sveta Ragor, da se zaradi lažjega črpanja evropskih sredstev v okviru Ragorja ustanovi lokalna akcijska skupina Zgornje Gorenjske in poziva ustanoviteljice oziroma članice Ragorja, torej druge občine, da se tej pobudi pridružijo. Kdo je za? A kdo proti, ugotavljam, da sta sklepa sprejeta. Hvala lepa, gospod Ščavničar. Predlagam, da nadaljujemo četrto redno sejo občinskega sveta. Smo pri točki 4, poročilo o prevozu z izletniškim čolnom v letu 2015. Prosim Klemena Langusa, če poda obrazložitev. Hvala lepa, spoštovani gospod župan, svetnice in svetniki. Turizem Bohinj je tudi v letu 2014 se upravljal z čolnom Bohinj. Gre predvsem za organizacijo, koordinacijo in promocijo čolna, ki deluje sicer v okviru režijskega obrata in finančni dokovi potekajo preko režijskega obrata. Torej, kot rečena organizacija, koordinacija in promocija, največ... Ampak bo številko mogoče od Stevo, da je Ščavničarja. Yes. Yes. Ali gajte ga poklica, da je del sebe pozabil. Prosim, Klemen Čelov. Ja, kot rečeno je največja problematika se tiče predvsem vzpostaviti komunikacijo z drugim prevoznikom, ker vemo, da z drugim čolnom zatorok upravlja privatna firma. Stanje na prihodkih in odhodkih kaže nekaj več prihodkov kot pa odhodkov v lanskem letu. Pripravili smo se nekaj manj potnikov, natančno 308.189, da je pa stanje malo prihodkov malo večje, pa predvsem posledica to, da ni bilo nekaj vzdrževanj na obstoječih pomolih narejenih. Poleg zagotavljanja nemotenega delovanja čovna, trženje ladje, seveda izboljšanje trženje ladje, izobraževanje novih vodnikov, ki je kar zahtevno delo, seveda večjemu podarku vključenosti čovna v projekt umirjanja prometa, zaradi česar je bil čovn sploh nabavljen pred 15 leti. Poleg tega, da je treba aktivnosti za nameniti dolgoročne rešitvi parkiranja izletniškega čovna, je potrebno nujno in takoj rešiti, se dogovoriti o upravljanju z obema čovnoma na Bohinjskem jezeru. Tukaj je več rešitev po našem mnenju, torej varianta je, da čovn Bohinj
ostane tako kot je, se pravi režijski obrat plus turizem Bohinj, če vam za to rok, se podeli koncesija. Bi variante, da če vam Bohinj gre v popolno upravljanje turizma v Bohinj, tudi finančno, če vam za to rok, se podeli koncesija. Varianta C je, da se oba čovna preko koncesije oddata najboljšemu ponudniku, torej tretji osebi. Vsekakor je potrebno to čim prej rešiti, zato ker enostavno to, kar se zdaj dogaja, hromi delo posebej pri, pri izboljšanju delovanja na področju trženja, novih programov in tako naprej. Glede na to, da je bil čovn pred toliko leti kupljen kot del strategije umirjanja prometa na Bohinjskem jezeru in predstavlja lahko tudi alternativno ponudbo prevoza, bogati turistično ponudbo, glede na to, da imamo eno jezero, ki ni preveč, ki ni zelo veliko, da več kot dva čovna na jezeru ne morete delovati, glede na to, da je lahko čovn nek dodatek za lokalno prebivalstvo, mi osebno menimo, da, da lahko upravljanje z letniškim čovnom ostane v domeni turizma Bohinj oziroma lokalne skupnosti. Seveda je to odločitev lastnika, je pa nujno potrebno to nemudoma rešiti. Menimo tudi, da na jezeru mora biti en upravljalec obeh čovnov. Hvala lepa. Hvala lepa. Stališče Komisije za turizem in kmetijstvo. Pred tem, ko smo odločili o tem, smo sprejeli še ne tudi sklepe, kar je zdaj že nekako Klemen nekje podal, da Komisija za turizem in kmetijstvo poziva občino Bohinj, da začne s postopkom podelitev koncesije za obe ladji do 1.6.2015 za leto 2016. Pa smo sprejeli tudi sklep, da naj občinski svet ali občinska uprava preuči možnost prenosa ladje na turizem Bohinj do 1.4.2015. Pa ta sedma točka je bila, mislim, pri nas sedmi sklep, da sprejema poročilo o izletniškem čovnu za leto 2014. Hvala. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo. Ja, tudi na Komisiji za gospodarstvo in podjetništvo smo intenzivno razpravljali o tem poročilu. Smo potem tudi naknadno sprejeli še en sklep, ki ga bom prebral naknadno. Se pravi, najprej prvi sklep: Komisija za gospodarstvo in podjetništvo predlaga občinskemu svetu, da sprejme poročilo o prevozu z izletniškim čovnom v letu 2014. Drugi sklep je pa, potem smo že tudi vedeli, kaj so razpravljali na Komisiji za turizem, ampak mi smo pa nekoliko drugače oblikovali ta sklep, pa bom potem tudi v nadaljni razpravi ga še pojasnil. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo predlaga občinski upravi, da v proračunu za leto 2016 predvidi sredstva za odkup ladje Zlatorog in pripravi ustrezne pravne podlage za enotno izvajanje te dejavnosti. Hvala, odpiram krog prijav za razpravo. Jovič, dajte gor roke. Lazar, Mencinger, Franič, Traven, Zalokar. Gospod Jovič. Mi zakaj nismo razpravljali o tem, a bi ladjo kupili? Zato, ker je bila ta točka je bila dve let nazaj že na občinskem svetu, ki je bila ponudba od sedanjega lastnika za odkup te ladje, ne? Ampak za občino Bohinj je bila ta ponudba v bistvu previsoka in nesprejemljiva. Tako da pa o tem zato nismo razpravljali. Kar se pa tiče drugega sklepa, tiste koncesije, je pa to zato, ker kar nekoga zdaj izrind, pa reči ti pa na pojezeru ne moreš več voziti, ker teh idej je kar neki tudi določeni člani komisije to zagovarjajo, pa spet ne moramo, ker moramo vedeti, da tudi ta druga ladja je bila kupljena pravzaprav s pomočjo, ne denarno, ampak stiki in soglasjem občine. In je pa ta bivši lastnik, sedanji lastnik te ladje, dobil še občinsko ladjo v upravljanje.
in je nekaj časa on upravljal to dejavnost prevozov po jezeru. In takrat je pravzaprav to dobro funkcioniralo, dokler se pač on finančno ni ujel v svojo past. Mislim, da dve ladje na jezeru niso preveč, da se pa, mislim, da smo sprejeli odlok v plovnem režimu in tam na osnovi tizga bi že mogla občina začeti s podelitve koncesije. In v koncesiji se da marsikaj napisati, kar in ga zavezati, da se drži dogovorov, da ima v bistvu, ko se enkrat objav vozni red, da se tega drži, dogovorjene cene in še vse ostalo. Ne. Zdaj, ali je ladja sposobna za vožnjo ali ne, je to stvar v bistvu inšpekcijske službe. Ne. Mi o tem ne moramo odločati. Ne. Mislim pa, da tako stanje, kot je sedaj, da je ladja v bistvu, da nima podeljene koncesije, pravzaprav opravlja dejavnost pač kakor jo, pa tudi ni vzdržno stanje. Ne. Hvala lepa, gospa Lazar. Hvala lepa za besedo. Jaz se strinjam s predlogom Komisije za gospodarstvo in podjetništvo. Podpiram ta predlog, da bi se ladja v pač doglednem času odkupila, če bi bilo pač to strani občine možno. Mislim, da ena sama ladja na jezeru ne bi bila dovolj, ker vidimo, koliko je prometa ustvarjenega z obema ladjama. Ne zdi se mi pa pošteno to, da Turizem Bohinj trži v bistvu prevoze z ladjo, ravno tako trži to zadevo, v bistvu oglašuje, no, narobe sem se izrazila, oglašuje obe ladji praktično, a ne, tako da je Turizem Bohinj tukaj pač v takem položaju praktično, da svojo ladjo oglašuje ravno tako, kot pa ladjo pač drugega lastnika in strinjam pa se, da je treba čim prej no, urediti, kar se tiče koncesije. Hvala. Gospod Menzger. Ja, jaz bom samo prebral 23. člen odloka o plovnem režimu v občini Bohinj, ki je začel veljati s 1.1.2014. Pa dobro poslušajte. Prevoz oseb s čovni, ki se na Bohinjskem jezeru opravlja kot javni prevoz, se opravlja na podlagi koncesije. Prevoz oseb s čovni s kapaciteto večjo od 25 oseb, pa preko režijskega obrata občine Bohinj. Se pravi, tukaj druge možnosti, da ta ladja voz kot prek režijskega obrata sploh ni. Tako da vse, kar se je do zdaj delalo, je pač v neskladju s tem odlokom in mislim, da tle je tako je pač jasno določena samo ta rešitev. Ne? Koncesije se podelijo samo za manjše ladje, se pravi do 25 oseb. Je pa že lani bilo tako stanje in zdaj letos bo verjetno tudi isto in je nujno treba to urediti. Hvala. Gospod Franič. V bistvu so že moje predhodnike povedali, kar sem mislil povedati. Ta odlok velja že od 1.1.2014. Je skrajni čas, da se ga začne upoštevati, ne pa da to prelagamo. Zdaj smo dali sklep na 2016. Da bomo zdaj naredili, da po 2016 začel šele veljati. Zdaj to treba čim prej spremeniti. Gospod Ravn. Hvala lepa. Jaz mislim, da moramo mi danes to rešiti, ne, glede na to, da z nekim sklepom občinskega sveta. Ne, mi smo se o tem že pri proračunu pogovarjali, vi ste rekli, če jaz prav razumem, je ta nek dogovor z tem zasebnikom zdaj ne velja več, to pomeni, da ta zasebnik tudi nič ne plačuje, a ne, in da se vosa. Ne. Če hočemo biti, zdaj pa se mi tudi prav zdi, da danes dokončamo, ker če se danes ne bomo tega dokončali, pa zavezali župana pa občinske uprave, potem se bo to stanje nadaljevalo tudi v letošnjem letu in verjetno tudi v naslednjem. Ne? In se kar in imamo, če zdaj prav razumem, dve varianti za letos. Ne? V bistvu eno varianto za letos. Da lahko vozi samo
ladica, ki je v lasti naše lokalne skupnosti, a ne? Po tem odloku. Če občinska uprava oziroma župan ali pa kdorkoli misli, da je lahko kako drugač, mora, glede na to, da gre ladica noter, Klemen, 1. aprila, se pravi, moramo mi do spremembe odloka, a ne, pa do podelitve koncesij ali pa do dogovora z njim, a ne, se pravi, moramo zagotovo spremembe odloka, potem pa, tu če koncesij ne bomo uspeli v enem mesecu podeliti, se lahko pride do nekega dogovora z privatnim lastnikom, moramo mi v tem sklepati naslednji mesec, a ne na marčevski seji, a ne, ker vse drugo je protizakonito, a ne, in to je zdaj, kot vidim, je edina rešitev. Se mi pa zdi, da tudi ni nič, ne, moje osebno mnenje, pa kolikor sem se pozanimal, ni tudi nič narobe, če bo samo ena ladica vozila, a ne, če jaz to razumem, glede na to, kako sem se pogovarjal z ljudmi. Tako da mi danes po vseh teh letih moramo prijeti, ker tacga nezakonitega stanja in glede na to, gospod župan, da ni več dogovora, a ne, da to ne funkcionira več, moramo prijeti. Ne, in tle vidim v tej smeri rešitve. Glede na to, da sem bil imenovan, bom tudi svoje mnenje povedal. Res je, ne, to ladico smo mi, mislim, da je bilo to še v prejšnjem stoletju ali tisočletju, pripeljali iz tega sosednega oziroma partnerskega mesta Berchtesgaden. Jaz potem nisem bil en mandat župan, takrat se je pojavila še ta druga ladica, potem je dana bila v upravljanje še občinska ladica, no in ko sem se jaz pač vrnil, so bile tukaj obveznosti tega najemnika ali kakorkoli do občine odprte, pravzaprav ne plačane. In potem so se šla pogajanja in prvo leto smo nekje poplačali to zadevo, da se je zadeva uravnala z tistem, kar je bil dolžen. Zdaj, strinjam se v celoti s tem, da je to letos treba rešiti. Je pa tukaj ena stvar, prekrižijskega obrata, ena izmed opcij, ki bi lahko bila tudi to, da mi vzamemo v najem od tega ladico, da jo vzamemo letos v najem. To bi bila rešitev pravno skladna z odlokom, upravljal bi to tako, kot je bilo režijski obrat in bi ta zadeva lahko stekla. Druga opcija, ste jo pa sami povedali, pa pač ta s podelitvijo koncesije. To pa pomeni spet sprememba odloka, to je najmanj kar je, ne? To je ena seja. In to pa skoraj težko verjamem, da bomo mi prišli do poletja skozi z vso proceduro, tako da bi jaz vseglih morbit razmišljal o tem, ne? Da bi se vzela ta ladica v najem za nek normalen denar, moram pa nekaj povedati. Ne? Tukaj ni bilo rečeno, kakšna je bila cena takrat, ko se je prodajala. 200 tisoč evrov. S tem, da morate vedeti, da je, kar se tiče stanja ladje, naše ali pa te, naša v bistveno boljši kondiciji, kot je pa ta. Ne? Tako da, ja, lahko odgovorite. Hvala lepa. Zdaj, ne, če bomo jemali ladico v najem, ne, pomeni, da nas lahko ta zasebnik, ne, ker mi smo tukaj v principu zato, da branimo javni interese, ne, se pravi v tem primeru ladico, ladico, ki je v lasti lokalne skupnosti, a ne, kot ste že sami omenili, vprašanje za kakšno, a ne, najemnino, ker seveda se ve, da je to, da lahko pride do izseljevanja, zdaj seveda lahko posluša nas in točno ve, a ne, tako da ne bi jaz tako bil strikten pa zelo, ali če pridemo skupaj v pogajanjih za najem, potem ok, sicer bo pa vozila ena ladica in če jaz prav razumem, bi lahko tudi na ta način preživeli, ne bi bilo prav nič narobe. A ne? Glede na to, da če jaz prav razumem, naša ladica lokalne skupnosti voz, takrat, ko je dež, zasebnik stroškovno optimizira, pa takrat, ko je dež, ne voz, a ne? In podobno. A ne? Tako da bi tle jaz predlagal, da damo svetnikom, da damo mandat župane in občinski upravi, da se gre pogajati, kar se tiče najema in tudi seveda pri tem upošteva stanje te druge ladice, a ne? Da je v slabšem stanju, da pride pred nas pred občinski svet, ker bo, se ne vem, odkot bo denar iz katere postavke, a ne? Da nam pove in se odločimo, je to primerno za najem ali ni za najem in s tem prevzamemo vsi odgovornost, a ne? Da ne bo padel samo po županu ali pa samo po nas, tako da recimo en tak sklep predlagam. Samo Zalokar, imaš besedo.
Ja, mene ta ladja že od sprejema tega plovnega režima skozi. Že takrat je bilo tako zapeljen, ne, pravzaprav smo bili že dogovorjeni, da bo ena, pa se je potem spremenil, pa sta bila kot dve, čez pet minut. Jaz mislim, da bo ploven režim treba spremeniti tako, ker še zmeraj mislim, da če jo promovira pa uno, pa se z vsem ukvarja, bi mogel turizem Bohin tudi trštijo, ne, pravim si. Vsak let se zgovarjamo, 60 tavžent imajo za promocijo, ja, rekli, tle le imate ladjo, pa si še 20 zaslužite, pa te imeli 80 tavžent za promocijo, pa bo zadeva rešena, ne. Ne pa, poj se pa seveda tle odloku napišemo, da ladja namorejte na turizem, da gre vok na režijski obrat, ker si jaz sploh proti, kar je turističnih dejavnosti, da so na komunale, bi mogli tle, ampak mi smo kontra naredili. Tista zadeva, ki bi pa mogla biti na komunale, Ratra, ki je pa na turizmu, lej, ta zadeva naštimo. Ampak jaz sem zagovornik skozi tega, da glede na promet, ki se je povečal, pomanjšal, ne vem, zdaj lih točno, a zatavžen, da nekaj tam se bo zmanjšal promet. In to je pokazatelj, da v bistvu dve ladje nista potrebne, da je potrebna ena ladja, pa ena ladja na mestvo na vsake pol ure ali pa če slabo reme, una sploh napela, naša pela, da vsak se bo rad pelal, se bo še zmeram pelal, bo počakal tistih 20 minut. Je pa, sej, čist ena taka matematika, je, če en človek na ladje, enkrat je 10 evrov, če 10-krat ladja pela, je to 100 evrov na dan, ne pa pa reču nekaj dni vos. In s tem ne bomo pa nič rešili z uno ladjo, če že zdaj ne sprejema naših pogojev, če ne sprejema tega, lansk let je bil še celo rezultat, ki bo pomole treba vzdržovati, je ki je vzdržovala naša ladja, da je prišla do minusa, letos tega se ni. Se pravi, un samo vozil, brez vsega, ja, res je bilo tako. In lej, zdaj pa jaz včera sem na komisiji, so me prepričali, da sem glasoval, pač da se podeli koncesija, samo pač sem se pač malo prepričal, vse občina na more turizmo bok in koncesije podeliti, kako zdaj vokjamo, da ima upravljanje koncesije, pa ne moreš podeliti, no, ne vem. Sklep ni bil mišljen, da se, Bil bi pa napisan tako, dobro, hvala lepo. A lahko jaz do konca? Drugi krog prijav za razpravo, Jovič. Ta sklep, da se podeli koncesija, ni bilo mišljen samo turizmu v Bohin, ampak lahko je tudi varianta, da se pač poišče nekoga, se mu da koncesijo in se mu da ladje upravljanje. Ne? Tako je. Dali smo tudi en sklep možnost, da bi ladjo prenesel na LTO. Seveda, kaj je treba spremeniti v bistvu odlok v plovnem režimu. Druga stvar pa je, ste, jaz vam bo tudi rekel, eno zadevo, ne, govorimo, ja, privatnik pa ne vozi, ne, ste, on je odvisen od tega, kar tam zasluži. Ve se pa, da je naša ladja v bistvu na proračunu. In če ne bo denarja od ladje, se bo pač že nekako pokrpal in se, je to bistveno drugače. Ne. To, da pa Pavel prav, ja, vse, če ne gre na pol ure, gre pa na eno uro, ja, ste, ne vem, koliko ljudi bo tam stalo na pomolu pol ure, da kam bo ladjo pelala, pa bo spet čez eno uro prišel. To se pravi, če se ošpelal z ladjo do Ukanca, pa nazaj, pa če še enkrat zamdiš, bo že cel dopoldne zapravil. Zato, da so po jezer vozil. Mislim, to, če ladja voz in ladja je bila kupljena. Moramo pa vedeti, ladja je bila kupljena. In takrat je bila razlaga, da bo služila za umirjenje prometa. In s tem namenom je bila kupljena. Tako je.
Jaz pravim, ja, se strinjam s predlogom, da se ladja lahko vzame v najem, ampak bom tako povedal. Smo imeli že kakšno drugo, tudi z ratrakom težave, ki ni bil pregledan. Preden se odločimo, ali bomo o tem glasovali, da vzamemo najem, ne pride strokovno usposobljen človek, ki bo ladjo pregledal, ugotovil, kakšno je stanje, ne da bomo, ker mi ta ladja bomo mi spravili v javni promet. In če ladja ni spravna, bomo tudi odgovornost prevzeli. Ampak jaz še zmeri pravim, da so dve ladje niso nič preveč. Sam stvari treba urediti. Lahko pa letos sprejemamo sklep, da nekako zamašimo, pa gremo v postopek novega odloka o plovnem režimu. Ko bomo pač zadeve popravili, ki vidimo, da... Ne, drugi krog prijav je bil in ste zaključili z voto. Ampak me imenovajte, ampak ne ti bovajte. Čak, alo, prosim. Kaj hoče? Glede koncesije... No, daj povej. Ne, sam to bi povedal. Ja, kar se tiče koncesije, da stvar ni takoj čista, kot pa zgleda na prvi pogled. Ker poleg 23. člena je treba prebrati tudi 22. člena, ne, kjer piše, da so pač dejavni prevoz so velja za čovne v dolžine od 5 do 24 metrov, od 5 do 24 metrov, to velja za te ladje Zlatorog oziroma Bohinj, če sem čist konkreten, oziroma če grem na primere. V 23. členu je pa naknadno napisano kontradiktoren v bistvu, da je prevoz oseb s čovni, ki se na Bohinjskem jezeru upravlja kot javni prevoz, da se upravlja na podlagi koncesije. Ampak, vkolikor, ker naprej pa piše za s kapaciteto nad 25 oseb pa preko režijskega obrata in glede na to, da je stavbe ladje s kapaciteto nad 25 oseb je zadeva več ali manj jasna. Tako da bo treba popraviti zadeva, preden bomo lahko koncesijo razpisali. In zato koncesijo tudi ne razpisali. S tem zaključujem razpravo iz povedanega oziroma iz razprave nekje sem razbral, da se sicer strinjate s sklepom, da se seznanjate, da sprejmete poročilo o prevozu, ampak vseeno, glede na razpravo, bi mogoče dodal še kakšen sklep, ki sledi temu, da se gre v pogajanja za najem ladjice, oziroma vkolikor pogajanje ne uspejo, potem, tako kot je treba, po nobenem odloku ne more ta ladja plovtne, če smo čistko, ampak bo pač stala. A ste razumeli, kaj sem hotel povedati? Ja. Samo z eno pripombo, če nas boste lahko o tem svetniki na naslednji seji obvestili, kako je bilo spogajanje, a ne? Da bomo vedeli, zakaj gre. Potem bomo svetu obvestili na naslednji seji, tako da glasujte o tem predlogu, a ga zdaj še enkrat se ga nam spomnil. Vse ste razumeli, kaj sem hotel. Kdo je za ta predlog sklepa, pa še, da se sprejme poročilo o prevozu z izletniškim čovnom. Hvala, s tem smo to točko zaključili. Hvala, Klemen. Smo pri točki 5, predlog sklepa ukiniti statusa javnega dobra na zemljišču s parcelno številko 1275/5 KO Savica. Prosim direktora, če da obrazložitev. Ja, predlagamo izločitev iz javnega dobra parcela s parcelno številko 1975/5 KO Savica, ki je trenutno v zemljiški knjigi sicer oknjižena kot javno dobro, vendar pa ni v funkciji javnega dobra. V bistvu je gre to za privat dvorišče. Poleg te parcele je pa parcela, ki je v funkciji javnega dobra, je pa v privat lasti. Tako da bi mi v prvi fazi se pravi izločili to omenjeno parcelo iz javnega dobra. Kasneje pa podpisali pogodbo z tom sosednjim lastnikom o menjavi. Ta pogodba je pa tudi že, mislim, da podpisana v preteklosti, vendar pa ni bila sprovedena. Kakor pa rečeno, moramo pa zato, da lahko pogodbo sprovedemo, to menjalno, najprej izločiti to parcelo iz javnega dobra. Kasneje bo pa ta parcela, ki je na cesti trenutno, pač prenesena nazaj v javno dobro. Hvala lepa. Stališče statutarno-pravne komisije. Statutarno-pravna komisija soglaša s predlogom sklepa. Hvala. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in gospodarstvo, infrastrukturo.
Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost predlaga občinskemu svetu občine Bohinj, da sprejme sklep, s katerim se ukine status javnega dobra na zemljišču s parcelno številko 1275/5 KO Savica v izmeri 103 kvadratne metre in se na omenjeni parceli vknjiži lastninska pravica v korist občine Bohinj. 8 za. Komisija za turizem in kmetijstvo. Komisija za turizem in kmetijstvo se strinja z menjavno pogodbo. Odpiram krog prijav za razpravo. Činira gospod Jovič. Jaz sem pravzaprav predlog. Mislim, da to ni edina stvar, ki je neurejeno stanje. Imamo kar nekaj neurejenega stanja, predvsem na cestah. Tako kot tukaj, ceste so še kar v bistvu so v javni lasti, velikih je, imajo pa številko, v bistvu potekajo po privatnem zemljišču. Da se enkrat pristopi k temu in se začne urejati. V pripravi je zdaj nov zakon o nepremičninah, davku na nepremičninah. To privatnega bremeni. In mislim, da počas bo začel treba to urejati. Ne sem to, ki je bila že, v bistvu ima že brado, ampak imajo tudi veliko drugih stvari. In zato predlagam občinski upravi, da začne na tem delati. Hvala. Ja, v bistvu že delamo na tem, no, kar nekaj parcel smo že prenesli, so tudi razvidno iz načrta gospodarjenja z nepremičnim premoženjem. Mislim, da je okrog 20 tisoč evrov zagarantirano v proračunu za ta namen. Mislim, da je že v letu 2013 bila upravljena ta cenitev, na podlagi katere te odkupi potekajo. Imamo pa ta, mislim, pripravljeno je pa tudi že oziroma verzija, kjer bi se določilo, oziroma ko se bo vse te parcele popisalo, oziroma so že popisane in se predlagale tudi prioritete s tem, da na komisiji, znotraj posvetovalne komisiji župana še ni obravnavana, ampak bo pa to storjeno na roku, recimo do konca meseca. Hvala. Drugi krog prijav za razpravo. Ni. Predlagam, da sprejme sklep, občinski svet občine Bohinj sprejme sklep, s katerim se ukine status javnega dobra na zemljišču s parcelno številko 1275/5 KO Savica v izmeri 103 kvadratna metra in se na omenjeni parceli vknjiži lastninska pravica v korist občine Bohinj. Kdo je za? Ajdo proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Točka 6. Sklep o višini nadomestil za uporabo gozne ceste Stara Fužina, Voje, Vogar, Planina, Blato, ceni, režimu in uporabo letnih in dostalih dovolilnic oziroma nalep. Prosim Klemena Langosa, če poda obrazložitev. Hvala lepa še enkrat. Tukaj gre za spremembo cene kartic Gozd Bohinja. Sam kratek uvod. Kartica Gozd Bohinja je vsekakor en boljših turističnih produktov, ki smo ga razvili v zadnjih 15 letih v Bohinju, ki ponuja poleg brezplačnih parkirišč, torej ki ponuja gostom, ki jo kupijo, ki vsaj dvakrat prispijo v Bohinju in lahko potem pridobijo poleg možnosti brezplačnega parkiranja tudi številne popuste v Bohinju. No, v zadnjih letih nekaj pa smo uspeli ponudbo kartice razširiti tudi na druge destinacije, predvsem v območju Julijskih Alp in pa po Gorenjski. Kartica Gozd Bohinja je skladno tudi z strategijo umirjanja prometa v Bohinju in dokumentom, ki je bil tukaj sprejet na občini Bohinj, vse bolj postaja tudi kartica mobilnosti. Predvsem s kartico ponujamo ugodnejše prevoze z javnimi prevoznimi sredstvi. V lanskem letu, že pred dvemi leti, tremi leti smo vključili v prevoze možnost ugodnejše prevoze z avtobusi in pa vlaki, no v lanskem, električnimi avtomobili in tako naprej. V lanskem letu pa smo prvič uvedli tudi možnost brezplačnih avtobusnih prevozov po Bohinju, Gorenjski in do Ljubljane in nazaj. In pa uspeli smo, to smo se dogovorili z firmo Alpetur, potovalno agencijo DD in pa slovenskimi železnicami dogovorili za 50% opust pri vožnji z vlakom v smeri Ljubljane oziroma Nove Gorice. Povišanje cen sledi predvsem dejstvo, da je kartica v svojo ponudbo, kot sem rekel, obogatila. Po drugi strani, največji razlog pa sigurno obstaja v možnosti teh brezplačnih prevozov. Ne.
če v občini Bohinj pristopamo k umirjanju prometa, seveda in določene stvari mogoče v prihodnosti bomo tudi na drugačen način rešvali, skladno s strategijo, potem je, mislim, da ključnega pomena za goste in obiskovalce, da jih naredimo po Bohinju mobilne. V Bohinju obstaja zadostno število, po mojem mnenju, prevozov. V poletnem času so ti prevozi, posebej avtobusni prevozi na relaciji Bohinjska Bistrica, Ribčulas, Ukan, Slap Savica, tudi Zgorna Bohinjska dolina in pa Pokljuka v lanskem letu še celo poveča. V to možnost brezplačnih avtobusnih prevozov v lanskem letu je izkoristilo 4210 uporabnikov kartice GOS Bohinja. To možnost je izkoristilo v 62% po Bohinju, ostali procenti pa potem druge relacije, kot so Ljubljana, Kranj, Radovljica, Lesce, namreč gre za to, da imamo natančno evidenco, kam se je kdo od teh imetnikov kartice GOS Bohinja peljal. Seveda je bilo ta strošek ni bil oziroma ta ugodnost ni bila podarjena nam strani prevoznika. Prevoznik je pač ponudil 15% popusta, ostalih 75% pa smo pokrili iz naslova pobrane oziroma ustvarjenega prometa s kartico GOS Bohinja. Gre za model kartice, ki je znan po podobnih destinacijah okrog. Poslovni modeli so sicer takšni drugačni, naš je pač, da se kartico kupi, nekje dobi kartico turist in gost dobi in se finančna sredstva za pokrivanje teh ugodnosti iščejo na drugačen način, recimo v Šladmingu ali pa recimo v Ramzu se pobira dodatni evro ali pa 5 evrov ali pa 7 evrov od nočitve in dejansko si gostje s tudi v sodelovanju z turističnimi ponudniki te stvari sami financirajo. Zato pač predlagamo to 50% povišanje kartice GOS Bohinja. Smo se tudi na komisijah pogovarjali, da mogoče gre za zelo veliko ugodnost brezplačnih prevozov po Bohinju, Gorenjski in do Ljubljane in da bi bilo smiselno razmisliti, da bi pač te brezplačne prevoze po Bohinju obdržali in s tem človeka tukaj omogočili pač to njegovo mobilnost. Pa druge popuste v drugih destinacijah pač zmanjšali oziroma povečali, kako bi temu rekel, na 50%. Jaz mislim, da je to prava pot, da kartica GOS Bohinja kot sama po sebi je v Sloveniji, poleg po mojem mnenju Urbane, ena boljših turističnih kartic, ne najboljša, podobno bo jo mogoče zdaj celo na Bledu uvajali, zato menim, da je treba, da zato pač prosim, za, da pač ta predlog povišanja se podpre. Hvala lepa. Hvala lepa, Klemen. Stališče statutarno pravne komisije. Statutarno pravna komisija soglaša s predlogom sklepa. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in gospodarsko infrastrukturo. Komisija je po razpravi sprejela sledeči sklep. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, gospodarsko infrastrukturo predlaga občinskemu svetu občine Bohinj, da sprejme sklep o višini nadomestil za uporabo gozdne ceste Stara Fužina, Voje in Vogar, Planina Blato, režimu in uporabi letnih in ostalih dovolilnic oziroma nalepk 8 za. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep o višini nadomestil za uporabo javnih parkirnih prostorov, nadomestil za uporabo gozdne ceste Stara Fužina, Voje in Vogar, Planina Blato, ceni, režimu in uporabi letnih in ostalih dovolilnic oziroma nalepk. Hvala. Komisija za turizem in kmetijstvo. Komisija za turizem in kmetijstvo soglaša z predlaganim sklepom in predlaga občinskemu svetu sprejem. Hvala. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Jović. Jaz imam bolj eno vprašanje, ne, tudi na komisiji, ki je bil ta predlog iz člana komisije dan. Glede spremembe tega, da je prevozi avtobuse, da bi po Bohinju zaston kot do zdaj, da bi se pa spremenila ugodnost za potovanje v Ljubljano, ne, za 50%. A je treba zdaj to v tem sklepu tudi spremeniti, ali je dovolj na kakšen drugačen način, ker mi zdaj sprejemamo tle, potrjujemo pravzaprav cene. Ne, zato, da ne bi odgovor od
Ja, načeloma ta cena kartic na te stvari ne vpliva. Ne? Tukaj gre za odločitev, tako kot recimo, ne, mi smo zdaj pridobili nove ponudnike, ne, Postojansko jamo ne, in druge tukaj le okrog in oni pač dajo svoj popust, njihova odločitev, koliko še popusta bojo dali. Tako je dejansko v tem primeru naša odločitev turizma, ne, skladno z tudi svetom zavoda, da pač se odločimo, kakšen pa, pač ta popust pri javnih prevozih oziroma pri tistih zadevah, s katerimi mi upravljamo, kot je tudi recimo ladje, električna kolesa in tako naprej. To se pravi, da če bi lahko sem... To se pravi, da zdaj le, preden bo to začelo veljati, mora svet zavoda to zadevo potrditi, ne? Pa v programu delo. Ja, drugi krok prijav. Sklep je lahko občinskega sveta in ne bi bilo slabo, da je sklep občinskega sveta, da glede na to, da sprejemamo cene, da se ponuja samo 50% popust za Ljubljano, pa iz Ljubljane ni nič narobe s tem, ker smo mi najbolj odgovorni, a ne, in sprejemamo te, pa tudi tukaj prosti direktor. In k temu, ne, je en podatek, ki ga direktor ni povedal, ne, tukaj gledam, iz Bohinja v Ljubljano je bilo prodanih 355 kart, iz Ljubljane v Bohin pa 184, a ne, je bilo, to pomeni, da so ljudje odhajali ven, a ne, bolj kot pa, da so bolj kot pa, zadnji dan izkoristili pa šli, ne, pa so šli, pa so šli ven, a ne, in pol gre klele, da se bo to izravnal, gre pobuda, da se ta kartica začne ponujati tudi v sodelovanju z Ljubljansko lokalno turistično organizacijo, ker te cifre govorijo oprit v temu, da to ni dobro, ker mi ker mi ponujamo ta zaston prevoz v Ljubljano. Ljudje nam odhajajo z destinacije, a ne? Na ne? Na mes, da pa prihajajo, a ne? In to, te cifre zelo jasno govorijo o tem in nič narobe, da mi sprejemamo sklep sam s 50%-nim popustom in zavežemo javni zavod LTO, da to uresniči, a ne? Hvala. Dobro, s tem smo izčrpali razpravo, zdaj sklepamo, zdaj iz te razprave jaz sem jaz izluščil pač to, da se kartica oziroma, da se prevoz, ne, občinski svet občine Bohinj nalaga turizmu Bohinj, da prevoz z avtobusom financira, pokriva v višini 50%. Na relacijah Bohinj-Ljubljana. Ja, izven Bohinje. Ja. A ste razumeli, kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da se. Zdaj pa še občinski svet občine Bohinj sprejme sklep o višini nadomestil za uporabo gozdne ceste Stara Fužina Voje in Vogar Planina Blata, ceni režimu in uporabo letnih in ostalnih dovolilnic oziroma nalep. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Smo pri točki 7, seznanitev občinskega sveta z delom komisije za mandatna in volivna vprašanja. Prosil bi predlagateljico Vesno Arh, če poda obrazložitev. Hvala za besedo. Jaz bi rada občinski svet seznanila s tremi zadevami, ki jih poleg teh nalog, ki jih imamo, še upravljamo. In sicer na mizi imate merila in kriterije za imenovanje in razrešitev predstavnikov občine Bohinj v organih javnih zavodov, javnih podjetij in skladov, katerih ustanoviteljica ali so ustanoviteljica je občina. In jaz bi rada tole kar prebrala, ker se mi zdi, da je pomembno, da tudi javnost to sliši, da ne bo ostalo samo tukaj za zaprtimi vrati. In sicer prva točka, Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja imenuje predstavnika občine Bohinj v svet zavoda na podlagi izkušenj in vizije kandidata. Drugič, ukolikor komisija na podlagi poziva političnim strankam in neodvisnim listam zastopanim v občinskem svetu ne dobi ustreznih kandidatov, se preko javnega glasila občine pozove občane občine Bohinj, da posredujejo svoje predloge. Potem tretjič, predstavnik občine Bohinj v svetu zavoda mora biti seznanjen z delom zavoda, katerega je imenovan, ter mora imeti izkušnje s področja, na katerem zavod deluje. Po imenovanju svet zavoda se mora sestati s prejšnjim predstavnikom, katerimu je dolžan poročati o delu v preteklem mandatu. Potem četrtič, predstavnik občine Bohinj v svetu zavoda se je dolžan udeleževati sej sveta zavoda v primeru, da se seje ne more udeležiti, mora svojo odsotnost opravičiti ali pa pooblastiti nekoga drugega.
Petič, predstavnik mora o delu sveta zavoda poročati delovnim telesom občinskega sveta na prvi seji, ki sledi seji sveta zavoda. Šestič, občinska uprava mora predstavniku občine Bohinj v svetu zavoda posredovati sklepe občinskega sveta, kadar le ta o določenem zavodu razpravlja in sprejme v zvezi z zavodom določen sklep. Sedmič, predstavnik občine Bohinj v svetu zavoda je dolžan delovati in zastopati javni interes občine. Predzadnič, komisija lahko razreši predstavnika občine v svetu zavodu, če mu poteče mandat in primeru, da imenovani predstavnik nima ustreznih izkušenj z področja delovanja javnega zavoda, potem v primeru zapostavljanja javnega interesa, zaradi neaktivnosti, neopravljanja nalog, dolžnosti, ki mu jih nalaga statut ali poslovnik posameznega organa, katerega ustanovitelj je občina Bohinj, ter nespoštovanja ostalih meril in kriterijev. In pa še devetič, predstavniku v svetu zavoda pripada nagrada ter povračila, nadomestila in drugi prejemki v skladu s prvim odstavkom 3. člena, pravilnika in tako naprej. To je zdaj, a ja, še desetič, ta merila in kriteriji ne veljajo za primere razrešitve iz 5. odstavka 15. člena. To je prva stvar. Druga stvar pa glede skupnega delovnega telesa, ki bi bilo neko posvetovalno telo, čimer smo vas seznanili že na zadnji seji. Predstavlja bi naloge, ne, tega skupnega delovnega telesa, ki smo jih v bistvu na zadnji seji sprejeli. In sicer to telo bi spremljalo tekoče projekte, potem spremljalo razpise in priložnosti ter predlagalo razvojne projekte. Potem v delo komisije bi se vključevalo tudi javne zavode, podjetja in ostale ustanove, ukolikor bi se pokazala možnost za pridobitev evropskih sredstev in pa seznanjenje občinskega sveta in njegovih komisij ter občinske uprave o aktualnih razpisih in o poteku tekočih projektov. To bi bile osnovne naloge tega posvetovalnega telesa, ki bi bil nekak vez med občinsko upravo, županom in ostalimi komisijami. In pa še zadnja stvar, s katero bi vas rada seznanila, in sicer, da bo naša komisija pozvala politične stranke in neodvisne liste ter občinsko upravo, da podajo predloge za imenovanje članov tega skupnega delovnega telesa oziroma odbora. Tako da verjetno bi šlo lahko drug teden že to ven. Hvala lepa, odpiram prijavo za razpravo. Jovič, Sodjaš. Jovič. Tele ste napisali, da se mora, če nima, če je zadržan, da se mora upravičiti, svojo odsotno to upravičiti. Ja, to je tudi do zdaj veljalo. Ampak drugega pa ne more pooblastiti. Ker če tega akt ustanovitvi zavoda ne dopušča, po drugo pa ta, ki ima pooblastilo, ne more glasovati. Lahko pride na sejo, ampak kaj to pomeni? Da človek pride na sejo in če še do drug manjka, se zgodi, da je spoh zavod ali pa svet ni sklepčen. To je tako. On lahko pride, lahko tam je, mora, pravzaprav mu mora svet zglasovati tudi pravico, da lahko razpravlja. Ne? Ne more pa nač, v bistvu, glasovati, pa, ko pa pride do glasovanja, pa ta človek manjka. Ne? Mislim, da tisti, ki so imenovani, morajo prideti. Mislim, zato, ker se več ali manj se pokliče, ali imaš čas ali ne in se uskladi. No, ali pa po elektronski obliki. Da se to zadeva uskladijo. Gospod Sodja. No, jaz se s tem vsem ustrinjam, imam pa tukaj en predlog ali pa pripomba, kakorkoli hočete. Tukaj piše, občinska uprava mora predstavnik občine Bohinj v svetu zavoda posredovati sklepe občinskega sveta. Jaz mislim, da mora vsak predstavnik pred določeno sejo mogoče stopati v kontakt z referentom, ki ima to področje, in se pozanimati ali pa referent ga obvesti, tako karkol se pač dogovori in ga obvesti o
zadevi, kakšna vlada recimo na občini, kakšno mnenje je v tisti zadevi, ki bojo peč takrat imeli na seji, kakšno mnenje ima občina, ker on bo šel na sejo, pa če mi nimamo tukaj na svetu nobene stvari, on pride, ken glasuje, ne ve pa, kakšno mnenje je v občini Bohinj. To se pravi, da se nekako pozanima, kakšno mnenje ima občina glede tistega, kar bojo pač imeli tam na seji. Jaz mislim, da z določenimi je to zdaj že tako potekalo in jaz mislim, da bi bilo prav, da bi to tudi bilo ne samo od sveta, ampak da tudi od referenta, da dobi sveže novice, kaj se dogaja na občini, da on ve tam tudi odločiti. Samo to. Hvala. Želi še kdo razpravljati? Drugi krog, gospod Jovič. Še 9. točka, ne? Da vam podam eno informacijo, da predstavniki, ki so zastopajo vlado Republike Slovenije ali pa posamezna ministrstva, niso upravičeni do povračila stroškov. So dobili vsi ti, ki so predstavniki v svetu zavoda Triglavskega narodnega parka, so isto prinesli dopis, pa, ki so jim poslali, da dejansko si morajo za udeležbo, čeprav predstavljajo, so bili imenovani strani vlade in predstavljajo vlado, si bi morali pravzaprav vzeti dopust, da lahko pridejo na to. Zdaj, tako je lahko Pavel pove, ne? Pavel, se smo brali. Oni so se na tem uprli, da pa hodili ne bodo. Ne? Da tudi doskrat kakšen od vladne strani manjka. Tako da, to se pravi, zdaj morate, do zdaj ni bila praksa, da so zavodi plačevali. Kdo bo to plačal? Bo to plačala, ta nadomestilo plačal občina ali je to naloženo zavodu? Do zdaj teh praks ni bilo, da bi zavodi dali kakor komu kakšno nadomestilo, ne za časa, mislim, zaradi, če si v službi, da greš med službenim časem in neprevoznih stroškov. Dobar, s tem smo izčrpali razpravo. Predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Občinski svet se je seznanil z delom komisije za mandat in vprašanje in volitve in vprašanje, ja. Kdo je za? Kdo proti? Ugotovim, da je sklep sprejet. Smo pri točki 8, imenovanje predstavnika občine Bohinj na svet Zavoda osnovnega zdravstva Gorenjske. Prosim predsednico komisije za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja, če poda obrazložitev. Komisija predlaga občinskemu svetu, da kot predstavnika občine Bohinj v svetu Zavoda osnovnega zdravstva Gorenjske imenuje Darka Loncnarja, polje 9, rezultat 5 za. Odpiram krog prijav za razpravo, želim do razprave. Če ni razprave, dajem predlog komisije na glasovanje. Kdo je za sklep občinski svet občine Bohinj kot predstavnika občine Bohinj v svetu Zavoda osnovnega zdravstva Gorenjske imenuje Darka Loncnarja, polje 9, Bohinjska Bistrica. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Smo pri točki 9, soglasje za odpis osnovnih sredstev v zdravstvenem domu Bohinj. Prosim za obrazložitev direktorja. Ja, na podlagi druge točke odloka o ustanovitvi osnovnega zdravstva Gorenjske nas pač prosijo za odpis osnovnih sredstev, ki so že zamortizirane, sicer gre za osnovna sredstva v zdravstvenem domu Bohinj, sicer za osnovna sredstva nabavne vrednosti 14.924,75 evra, ki, kot sem že rekel, so odpisana, oziroma ne odpisana, pardon, že zamortizirana, so to opremeni instrumenti v zobozdravstvu, računalniki, laboratorijska oprema, pisarniško pohištvo in ostalo pohištvo, ter prosjena za drobni inventar, nabavna vrednost tega je bila 1251,24 evra, prav tako so že
zarmotizirali, se pravi brez sedanje vrednosti, predstavljajo pa zavese, table za pregled vidnega in tako dalje. Hvala lepa, odpiram krog prijav za razpravo. Razprave ni, zato predlagam, da sprejme občinski svet sklep. Občinski svet občine Bohinj soglaša z odpisom osnovnih sredstev in drobnega inventarja v zdravstvenem domu Bohinj v naslednji višini. Osnovno sredstvo v nabavni vrednosti 14.924,57 evra brez sedanje vrednosti in pa drobni inventar v nabavni vrednosti 1.951,24 evra brez sedanje vrednosti. Kdo je za predlog sklepa? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Smo na koncu. Vprašanja, pobude, informacije. Ni bilo nobenih pobud, nobenih vprašanj, pismeni, tako da nimamo kaj. Točno se določa poslovnik, kako se vlagajo vprašanja. S tem smo zaključili četrto redno sejo. Hvala vam za konstruktivno razpravo in lahko noč.